Današnji dogodek je plod odličnega sodelovanja z nemško fundacijo Konrad Adenauer Stiftung, ki se zaveda pomena političnega dialoga in teže socialno-tržnega gospodarskega modela. Žal danes ni med nami vodje pisarne KAZ za Slovenijo in Hrvaško dr. Mihaela Langeja, ki je službeno zadržan v Zagrebu. V imenu gospodarskega kluba se zahvaljujem za podporo. Tukaj zbrani verjamemo v tradicionalne slovenske vrednote. Naši pregovori pravijo: Bog pomagaj si in Bog ti bo pomagal, in še kdor nič ne naredi za druge, ne naredi nič zase. In pa še, da brez dela ni jela. Te vrednote se odlično ujemajo z idejo socialnega tržnega gospodarstva, ekonomskega modela, ki temelji na odgovornem in svobodnem posamezniku, svobodi podjetniški pobudi in tržnem gospodarstvu. Hkrati pa sprejema odgovornost za tiste, ki potrebujejo pomoč. Za nami je burno leto, leto državnozborskih in lokalnih volitev. Gospodarski program, ki temelji na vrednotah socialno-tržnega gospodarstva, je vodilna programska vsebina Nove Slovenije in je odlično prispeval k izboljšanju rezultata Nove Slovenije. Naš rezultat pa zaenkrat ni mogel preprečiti oblikovanja izrazito leve vlade, ki po moji oceni predstavlja veliko tveganje za Slovenijo. Cela vrsta odličnih slovenskih podjetij, od malih samostojnih podjetnikov pa vse do globalnih igralcev, ki so se svojo odličnostjo, inovativnostjo in trdim delom prebili v sam svetovni vrh, namreč ne more v celoti nadomestiti gospodarskih ukrepov države. Če so torej lahko po eni strani zahvalimo podjetniškemu sektorju, da smo še vedno v svetovnem merilu v zgornji četrtini pokazalniku GDP, pa lahko samo ugibamo, koliko boljši bi bili, če ne bi država svojimi ukrepi postavljala ovir, temveč gospodarstvu pomagala. Nisem edini, ki ocenjuje, da nas je prav zaradi napak dosedanje gospodarske politike potisnilo za Češko, medtem ko nam Slovaška diha za ovratnik. To je tako po viru Svetovne banke, CIA in pa IMF-a. Na dolgi rok stabilno in nevarno zaostajamo, ne glede na trenutno gospodarsko konjunkturo. Soočeni smo z neizmerno lahkostjo trošenja na račun vseh, neodgovornega zmirjanja podjetnikov, ki bi jih nekateri podporniki vlade kar nagnali iz Slovenije. Vlada je čez noč odobrila 300 milijonov evrov za povečanje mase plač v javnem sektorju in v koalicijski pogodbi napovedala dvig davkov. Upam si trditi, da od tega denarja ne bo pametnega učinka. Glavna težava javnega sektorja je namreč neučinkovitost. Zakon o podajajočih mejnih donosih pove, da produktivnost kljub povečevanju inputov, pa naj si bo to dela ali kapitala, na določeni točki ne narašča več, temveč ravno obratno poslabšuje se. Z vsako vlado se število javnih uslužbencev poveča, kljub temu, da poslušamo zgodbe o digitalizaciji. Ukrepov za izboljšanje produktivnosti tako rekoč ni. Medtem ko se davkoplačevalski denar nerazumno troši za celo vrsto nepotrebnih služb, uradov in agencij, katerih številne funkcije bi lahko prepustili trgu, se na drugi strani srečujemo z okoliščanjami, da so storitve, ki bi v normalni razviti zahodni civilizaciji morale delovati, postale nedostopne. Tako kot gospodarstvu zaradi razvoja posamezne storitve določeni produkti odmirajo in jih nadomeščajo novi, bi se tudi v javnem sektorju morali vprašati o smiselnosti določenih funkcij in njihovi dodani vrednosti. Zdravstveni sistem razpada. V državnih šolah učenci še vedno polnijo glave z učenjem na pamet in pasivno poslušajo ex katedra predavanja. Kot bi bil čas v 19. stoletju, ne pa v informacijski dobi. Zasebna pobuda, ki bi lahko dopolnila državne šole in zdravstvo, se onemogoča. Medtem ko Slovenija z zavračanjem nujnih reform, v prvi vrsti pokojninske in zdravstvene, prodajanjem demagoških pravljic stoji na mestu, mladi, tisti najpogumnejši, protestirajo na svoj način tako, da odhajajo drugam. Podjetniki smo soodgovorni za dane razmere, ker se ne oglašamo, ko bi bilo to potrebno, in smo marsikdaj preračunljivo tiho, odmeva v medijskem prostoru glas populistov, glas razuma pa ostaja neslišan. Ne glede na to, da se vedno, kadar se vključimo v javno debato, najde kdo, ki nas napade, bi morali
javno in z odločno besedo širiti vrednote, ki so podlaga gospodarskemu razvoju in skupnemu blagostanju. V danih razmerah sprememb na bolje brez dolgoročnih ukrepov ne bo. Politična realnost nam narekuje, da bo potrebno zgraditi zavezništvo razuma za preboj, ki bo presegel demagoške razlike in izpostavil skupne cilje z izvedbo nujnih reform. Ta voz, ki je zavil v jarek, lahko potegnemo naprej le skupnimi močmi vseh nas, ki nam ni vseeno, in če se želimo pridružiti evropski eliti, bomo morali delati drugače. Reforme niso lahke, a so nujno potrebne in dlje, ko odlašamo, težje bo. Poznamo cilj, vemo kako, navdušimo še tiste, ki razumejo in so pripravljeni stopiti z nami na pot. Slovenija je čudovita, naj bo taka ne zgolj za turiste, temveč za vse nas, ki tu živimo in delamo. Hvala. Na odr pa zdaj vabim magistra Ivana Simiča, da poda svoje predavanje. Hvala. Lepo pozdravljen še v mojem imenu. Zahvaljujem se za povabilo. Torej, zmeraj sem rad prišel med vas. Čeprav moje ideje, ki jih imam, vsakdo težko sprejme, čeprav so logične, ampak mogoče jih bodo kdaj sprejeli, ampak jaz sem tudi že malo starejši, tako da se mi tudi ne da kaj preveč prerekati in dokazovati nekaj, kar je boljše in kar bi bilo boljše. Dokaj dobro poznam, kaj podjetniki rabijo, ampak tukaj je tudi ta problem, da tudi podjetniki so velikokrat tiho, več jim pomeni srečanje s politiki, kot pa da bi te politike vprašali, kdaj bodo kaj spremenili. Jaz sem pripravil eno kratko predstavitev, vmes bo tudi razgovor povedal, kje je to ravnovesje med davčnim bremenom, konkurenčnostjo in socialo. Jaz mislim, da ga ni možno vzpostaviti, tega ravnovesja, povedal bom zakaj, različni pogledi na te tri pojme, torej, če boste vi srečali štiri politike, imeli bodo pet definicij, kaj je ravnovesje med davčnim bremenom, konkurenčnostjo in socialo, ne je gloten pogled političnih strank, nasprotovanje sindikatov in političnih strank vsaki spremembi, tudi če boste, bom pokazal potem predlog moje dohodninske lestvice, tudi če bi hoteli tisti, ki veliko plačajo, malo razbremeniti, bodo sindikati temu nasprotovali in pa normalno politične stranke, ki zbirajo glasove. To je tudi posledica nepoznavanja davčnih predpisov in poslovanja davčnih zavezancev, nenehno prerekanje med vladajočimi strankami in med vladajočimi strankami in opozicijo, strah pred spremembami za možnosti izpadov davčnih prihodkov, kar veliko krat izpostavljajo, ampak na drugi strani pa se z veliko lahkoto sklepajo razno razni pakti, podpisujejo sporazumi, ki izgubljamo stotine milijonov, da ne omenjam dokapitalizacije in vseh ostalih zadev, kar sem napisal v sedmi točki. V bistvu moramo vedeti, kaj si sploh želimo, kaj smo sposobni izvesti, kaj smo pripravljeni izvesti, ali sploh obstaja politična volja, torej politično volje, jaz mislim, da nekaj želiš narediti, ne pa da govoriš, da boš nekaj naredil, pa si želiš, da tega ne bi naredil. In pa kdo bo nasprotoval in pa kdo so normalno možni nasprotniki te reforme. Zdaj, kateri ukrep je boljši? Nekateri zagovarjajo zvišanje davkov, kar povzroči odhod podjetnikov drugam, predvsem v našem okolju imamo veliko držav, ki imajo dosti nižje davke ali pa dajo ustrezne stimulacije. Jaz sem bil v petek, sem poslušal eno predavanje ADE, to je ena organizacija iz Avstrije, ki vabi Slovence v Avstrijo z razno raznimi stimulacijami, o katerih mi tukaj ne upamo govoriti. Druga varianta je znižanje davkov, kar zagovarjam jaz, pomeni znižanje davkov, pomeni tudi povečanje števila davčnih zavezancev, kar lahko pomeni tudi večje prilive, ampak normalno ti ne moreš zavezance vabiti z neko ugodno davčno politiko, če jih vsaka stranka ali pa vsaka koalicija, ki pride na oblast, potem menja in te davke potem nazaj zvišuje. Celovita davčna reforma, katere od leta 2006, takrat, ki je bil minister Bajuk, nismo imeli in vprašanje, kdaj jo bomo imeli, in pa normalno bi moral biti brez zastopanj in zasebnih interesov. Boš pozdravil delegacijo, je prišla. Mislim, da moramo najprej njim dati besedo. A?
Jaz bom tukaj predstavil par mojih idej, torej popravki pri dohodnini, dohodki iz kapitala, obdavčitev zaposlenih pri dobičku, pavšalna obdavčitev, obdavčitev pravnih oseb, socialni prispevki, obdavčitev nepremičnin in davek na dodano vrednost. To sem že povedal. Zdaj popravki pri dohodnini, torej že od leta 2011 zagovarjam zvišanje splošne davčne olajšave na 6000, vi ste predlagali takrat na 7000, pa to ni bilo sprejet. S tem zvišanjem te davčne olajšave bi se rešilo veliko problemov, predvsem tudi ti zdomci, ki delajo v Avstriji, predvsem avstrijski zdomci imajo težave. Rešili bi se tudi zvišanjem splošne olajšave, se tudi rešila znesek neto minimalne plače, torej s tem bi se vse skup dvignilo. Potem davčno spodbujanje za preselitev znanih osebnosti v Slovenijo, tega ne znamo izkoristiti, da bi dali neke spodbude, tako kot ima Avstrija. Nihče se ni vprašal, zakaj Schumacher živi v Salzburgu, Ralf, ne on, ta drug. Slovenija je v centru Evrope, vsi ti znani športniki imajo svoja letala, ki bi lahko takoj po tekmi preleteli nazaj v Slovenijo in izpolnili tisti pogoj 183 dni in pa nova dohodninska lestvica. To je ta nova dohodninska lestvica, ki jaz predlagam že 7 let. Torej, da bi bila najnižja stopnja 10% do 5000 evrov, s tem, da imamo splošno olajšavo in tiste 6000 je že tako spodbudno. In pa normalno jaz predlagam nekaj revolucionarnega. Prvo predlagam znižanje 50% na 40% pri znesku od 100000 in pa predlagam nad 1 milijon evrov 10% davčno stopnjo. Ker jaz pravim, da tisti, ki plača do 1 milijona 480 tisoč evrov, da ni problema, če ga privabimo, ko sem preveril, torej zadnje leto, mislim, da sta bila v Sloveniji v 2016 samo eden ali dve osebi, ki sta bile čez 1 milijon, pa še to je bilo iz kapitalskih dobičkov. Pomeni, mi teh ljudi s temi dohodki v Sloveniji nimamo. In potem vsi mene napadajo, da želim razbremeniti tiste čez 1 milijon, a sploh jih nimamo. Torej, pogovarjamo se o ničem, ampak če ljudje tega ne razumejo, pa če enostavno ne moreš. Potem tudi nenehno govorimo, kako so druge visoko obdavčeni, ampak nihče pa ne pove, da tisti, ki imajo višje obdavčitve, imajo zneske po prehodih iz razreda v razrede dosti višji. Američani imajo, mislim, da je 250.000 evrov, Nemci imajo, ko priješ v najvišji razred, 300.000 evrov in tako naprej, pri nas je pa pri 71 zdaj v tem višjem razredu. Normalno tudi dohodke iz kapitala predlagam, da se zniža iz 25 na 20%, kar bi bilo sprejemljivo, sploh, ker bom pol pokazal, kakšno je zadeva v okolju. Ne bom rekel, da me jezi, ampak mi deluje nestrokovno, ko nekdo govori, da smo že imeli dohodke iz kapitala v dohodnini, ampak treba vedeti, kako je prišlo do tega, da smo jih izločili iz dohodkov iz kapitala. Kajti takrat smo tudi pripravili novo dohodninsko lestvico, šli smo v določene kombinacije in smo potem, zaradi tega smo potem tiste dohodke potegnili leta 2006 v cedularno obdavčitev, da je bila bolj stimulativna za vse za zavezance, ki imajo dividende. In spet se pogovarjamo, dohodek iz kapitala so obresti. Torej, jaz sem iz svojega obdavčenega denarja kupil kapital in iz tega kapitala se dobijam neke sadove in ti sadovi so obdavčeni 25%. In jezi me tudi pri medijih, ki sem opazil in pri vseh, ki so govorili in so mešali tiste, ki dobijajo dohodke iz kapitala in tiste, ki dobijajo plačo. Ti ne moreš te dve zadeve mešati. Pa še dodatno so nenehno govorili, kako oni bogati plačajo manj davkov in prispevkov, kar se jaz dokazal z izračuni, da vsak, ki ima visoko plačo, plača več kot on, ki ima nižjo plačo. Udeležba zaposlenih pri dobičku podjetja, tukaj jaz imam zelo enostavno zadevo, jaz bi izplačilo dobička zaposlenim obdavčil 25%, brez kakršnikoli elaboratov, izračunov in ne vem kaj. Na ta način bi se pač, tistega dobička se odpovejo, lastniki se ga odpovejo in oni ta dobiček dajo svojim zaposlenim, pomeni lastnik, če bi se ga izplačal, bi po mojem predlogu plačal 20, če bi dal delavcu, odstopil delavcu, bi bilo 25, zaradi tega, ker pač ni udeležen v kapitalu. Danes se pa dogaja, da si nekdo izplača dividende, pa delavcem da pač tisti majhen znesek gotovine, pa država pač dobi isti znesek, kot če bi to uredila. Pavšalna obdavčitev. Torej, jaz sem zagovornik pavšalne obdavčitve do 50.000 evrov, torej nisem za to pavšalno obdavčitev, ki imamo do 100.000 evrov, ki je posledica, kakor se jaz spomnim, bila ene politične akcije. Jaz sem tudi bil ves čas zagovornik, torej že v leta 2011 kot član fiskalnega sveta sem zagovarjal 50.000 in takrat tudi, ko smo spreminjali, sem predlagal tudi dvig DDV-a iz 25 na 50, ker je smisel pavšalne obdavčitve, da nimam nobene dokumentacije, da nimam opravka z nobeno dokumentacijo in če sta DDV in
meja za pošalno odločitev na istem znesku ni nobenih težav. Teh 100 tisoč je pa povzročilo dejansko v Sloveniji, bom rekel, preveč zlorab. Mama, ata, teta, stric, vsi so nekaj do 100 jurjo ali nehajo fakturirati meseca oktobra, ker čakajo, da bo januar, da bodo izdali nov račun. Normirane stroške bi pač dal na 70%, ker 80 je za mene preveč, in pa brez omejitev pri povezanih oseba. Kaj se nam je zdaj zgodilo? Takrat, ker je država predlagala lani 60% normiranih stroškov, so se vsi razburjali. Država je rekla, ja, v redu, ni nobenega problema, bomo dali 80, potem so postavili cel kapčejev. In zdaj imamo, da se upravljajo kontrole med povezanimi osebami, pomeni, če kdorkoli v družini ima normiran SP, je to težava in ga kontrolirajo in te račune izločajo in jih obdavčuje, kot da gre za osebne dohodke ali pa druge dohodke. Pomeni, s tem nismo naredili, že dali smo nekomu neko možnost, potem jo pa obdavčujemo in jo izločamo. Jaz sem za to, da če se nekaj določi, potem ne kontrolira ničesar več. To so zdaj samo davčne stopnje v nekaterih državah v naši bližini. Bolgarija, kjer je kar nekaj Slovencev, Bosna, Črna Gora ima 9%, jaz sem zdaj en mesec delal v Črni Gori, oni imajo vse 9%, dohodnina 9%, davko dohodkov 9%, dividende 9%, torej vse. Mačarska je tudi zašla z reformo na 9% davko dohodka pravnih oseb. Avstrija ima 25%, ampak sem že bral, da razmišljajo o znižanju te stopnje in bodo prišli nekje na naših, mogoče na naših 20 ali pa mogoče po moje bodo šli na kakšnih 20%. Tukaj, bom rekel, imam vse te države še enkrat predstavljene. Kaj bi rad povedal pri tem davku dohodka pravnih oseb? Tisto, kar me tudi na nek način razočaralo, mi imamo olajšave za investicije, za vlaganje v raziskave in razvoj. Ne? Sprejete so bile z velikim pompom, da smo nekomu nekaj omogočili, potem pa v času volitev so to izkoriščali in dokazovali, da je zaradi teh olajšav efektivna davčna stopnja 13% in da zaradi tega je treba to obdavčitev zvišati. Jaz sem za izračuni dokazoval, da to stopnjo iz 19 na 13 efektivno zmanjša nekaj, bom rekel, par 100 zelo velikih podjetij, ki imajo veliko teh olajšav. Ker sem dobil pač podatke od davčne uprave, sem jih zahteval kot, pač istočasno sem tudi odgovorni urednik revije Denar, in pišem članke in sem to dokazal, da recimo des prvih 10, ki so uveljavljali olajšave, imajo vsi povprečju čez 1 milijardo prihodkov. In on, če uveljavlja olajšava, potem veste, da vso stopnjo porine navzdol, tako da je veliko, veliko več podjetij tisti, ki ne uveljavljajo olajšav. Tukaj sem tudi zanič pa sem poslušal tole Austrian Business Agency, ki so imeli zanič predavanje v Ljubljani, reklamirali so ustanavljanje podjetja v Avstriji, visoke davčne olajšave za raziskave razvoj, napovedujejo znižanje veliko število, tu pravijo, da imajo veliko število letov iz vseh letališč iz Avstrije na vse konce sveta in tako naprej. To, kar mi ne znamo, kar ne znamo, spodbudno obdavčitev holdingov, 14, torej 13, 14 plača sta obdavčena manj kot prvih 12 in tako naprej, pomeni, jaz imam tudi kar neki strank, ki če pridejo k meni in jaz jim predlagam tudi, če hoče iti ven, da grejo v Avstrijo, čeprav je malo više obdavčitev, recimo davkov dohodka, ampak je toliko stimulacij, da na koncu prideš na našo obdavčitev in tam si pač eden od mnogih, v Sloveniji pa če mali stopaš, pa imaš takoj težave. Socialne prispevke sem že leta 2011 predlagal, da se omeji obračunavanje socialnih prispevkov na 6000 evrov. Nekateri so predlagali nižji znesek, ampak jaz mislim, da bi za začetek 6000 evrov bil takšen, ki ne bi pomenil veliki spad in potem bi s časoma videli, kaj bi se dalo narediti. Torej, tisti, ki so o tem odločali, so nasprotovali uvedbi socialne kapice, čeprav veliko držav v našem okolju to socialno kapico ima. Pa še nekaj bi dodal, torej vsi poznamo to raziskavo OECD-a, ki so bili v Sloveniji, ki so rekli, da morajo prispevke pri nas zmanjšati. Mene sem zanima, ali so mislili zmanjšanje prispevkov brez zmanjšanja socialnih pravic, ali so zmišljali zmanjšanje prispevkov z omejitvo socialnih pravic. Veste, če zmanjšamo zdravstveni prispevek, potem moraš nekaj premakniti. Ali določena zdravila niso več brezplačna, določeni pregledi niso brezplačni. Če pa pomeni, da bomo mi socialne prispevke zmanjšali, pa denar prenakazali iz proračuna, iz dohodnine pa drugih davkov, potem pa nismo naredili nič. Naredili smo samo kozmetiko. Jaz menim, da bi se morali prispevki sami bi se morali vzdrževati. Obdavčitev nepremičnin, torej menim, da je treba čim prej uvesti, zdaj pa tukaj je pač kakšni so izračuni,
ampak ta davek, novi davek, ne bi smel biti višji od trenutnega nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in pa davka na premoženje. Če nekatere občine nimajo davka na premoženje, je to njihov problem, pač njihovi, bom rekel, prebivalci leta in leta niso plačevali nek drugi davek, ki ga v moji občini in pa še nekaterih drugih plačujemo že vsa leta. Davek na dodano vrednost, to je edini davek, ki nam prinese takoj davčne prihodke. Predlagam, da ne ostane na temu, kajti z vsemi olajšavami, ki sem jih navedel, bi zaveznici dobili toliko več, da ni problem prinesti morebitno razliko med 20% in 22%. Pravne osebe pa tako tako poračunavajo DDV, tako da tukaj ni nobenih težav. To je tisto, kar bi še na koncu povedal, imamo idealni geostrateški položaj, podoben kot Avstrija, samo tega ne znamo izkoristiti. Imamo znanje, imamo sposobne posameznike in z enostavno in ugodno davčno zakonodajo lahko postanemo zanimivi za tuje vlagatelje, samo moramo nekaj vedeti. Tuji vlagatelji rabijo nekaj let, da dojamejo, da je v neki državi nekaj resnega. In ko pridejo, želijo, da to traja še nekaj let. Ne pa, da ko pridejo, da se že zakonodaja spremeni. Žal pa tega ne moramo doseči, zaradi tega, ker imamo vsaka 4 leta borbo za glasove volivcev in ker je več volivcev tisti, ki imajo nižje dohodke, ti s takimi predlogi ne moreš priti skozi, bom rekel, neko parlamentarno proceduro. Jaz sem imel toliko, tako da... Ivan, hvala lepa, jaz bi predlagal, da damo še publiki možnost za vprašanja, pa bomo šli potem dalje. Ni vprašanj. Malo provokativno, se veste, ko vas človek posluša, vas posluša z odprtimi očmi in ušesi, ker so po vaše stvari enostavno in dejansko, jaz tudi mislim, da takšne so, ali bi vas v neki konstelaciji še kadarkoli zanimalo, da bi upravljal neke vladne položaje, ker bi imel neposredno vpliv na udejanjanje teh idej, ki ste jih zdaj predstavili? Ne. Zaradi tega, ker moja zadnja funkcija, ki sem imel v Sloveniji, tudi bil direktor davčne uprave, me je stala 10 let tožarjena, 10 let zgubljenega življenja, na koncu sem fasal še pacemakerja, tako da hvala. Življenje je samo eno, jaz sem že blizu 60, pomeni, koliko ti še ostane? 15, 20, 10? A? Ne, 30 sigurno ne. Ivan, moj odgovor je 40. Lepo zdravo vsem skupaj in upravičilo za zamudo s kolegom Matejem, s predsednikom, da smo morali tudi glasovati v državnem zboru, zelo pomembne zadeve, ampak te so še pomembnejše. Gospod Simič, zdaj, če bi prišli s tem zakonom o dohodnini olajšava 6000, jutri imamo mi prvo branje našega predloga zakona, mi smo šli na 7000, poznate. Seveda vas bodo najprej vprašali, ja, niste povedali, kje pa vzeti, ne? Čeprav tu ne jemljamo, ne? Ne, ne, se lahko poveste. Denar ostane pri ljudeh in ljudje trošijo, to nam je vsem jasno. Kaj bi vi odgovorili, kje ta izpad davčnih prihodkov nadoknaditi? Če ni bil problem to, kar je podpisano v zadnjih 2 dneh, tudi to ne more biti problem. Oni so v zadnjih 2 dneh podpisali sporazume z sindikati. Na začetku bom povedal, da je vedno več zaposlenih. Danes berem, kako so nekateri ministri tik pred odhodom še zaposlovali. Čakaj, smo mi pol v privatni sferi naivneži, ki delamo cele dneve za to, da prispevamo proračun. Zato pravim, da je težko karkoli narediti, ker je zadeva tako utečena, da enostavno za božji mir ti pristaneš na vse. In jaz pravim, ni problem dati 300 milijonov, 200 milijonov, ni problem, pri drugem tiru se igrajo, je to milijarda, je to 700 milijonov, je to 2 milijardi, ne. Tukaj se pa pogovarjamo o tem, s to olajšavo, ki jo vi predlagate, pa ta moja, to je razlika 1000 evrov, pa rešiš problem minimalne plače, rešiš problem ljudi z nižjimi dohodki, torej rešiš veliko težav, ki jih ni treba speljati čez neke druge davčne olajšave. Ampak je mogoče zadeva preveč enostavna. Pa transparentna, seveda. Ne marate. V glavnem seji, draž predlesnik, moje ime, nima vprašanja, bi pa vprašal, kako sem gospodu Torino, pre kakri vesim predstavil,
recimo te problematike davčnih sprememb, na kaj bi morali biti vsi skupaj pozorni. In sicer, ko je to govor o ustavitvi cedularne obdavčitve, ko ne bi šel vse zopet nazaj na sintetično obdavčitev, jaz mislim, da je treba biti zelo pozoren, predvsem pri tem, da veliko krat v medijih predstavitvih se meša obdavčitev pravnih oseb, to je po zakonu davku dohodka pravnih oseb, z obdavčitvijo po zakonu dohodnini. Veliko krat se izpostavlja subvencije, kakšne dobivajo pravne osebe. To nima nikakršne veze z obdavčitvijo fizičnih oseb. Predvsem pa se predstavlja to ukinitev cedularne obdavčitve, kot je to problem tajkunov samo bogatih. Ne, to je problem slehernika. Kaj ti ukinitev cedularne obdavčitve pomeni, da za vse veke vekov bo obdavčena kakršnakoli razlika pri prodaji kapitalskih nepremičnin. To pa ni samo velik delež v podjetju, ampak je tudi navadna njiva, navadna garaža, katerokoli stanovanje, katerikoli vrste nepremičnin, torej katerikoli vrst vrednostnih papirjev, obresti, dividende. Vse to, kar je bilo leta 2006 odlično narejeno, da je bila ta v bistvu davčna politika poenostavljena, pa krati še vedno učinkovita, da bi zdaj z enim zamahom se spet ukinilo. Namreč treba delati na tem, da to ni problem obdavčitve tajkunov, ampak slehernika, ker ljudje se ne zavedajo, da ko bo čez 5, 10, 15, 20 let prodati svojo garažo, bo enostavno država rekla, ja, 50% te pozitivne razlike boš pa nam dal. Zakaj? Ker lih to, kar je gospod Simič upozoril, mi imamo tako nizko te vrednostne pragove nastavljene, da čim boš prodajal eno stanovanje, boš s tisto pozitivno razliko že hitro v najvišjem razredu. Poleg tega je problem, da vemo, da vse kapitalske dobrine zaradi inflacije, zaradi izgubljanja vrednosti denarja skozi čas rastejo. Torej nominal, gre za nominalno rast, ne realno rast in ta nominalna rast bi bila logično obdavčena. Pomeni, če ima človek neko vrednost v neki dobrini, ki misli, da bi jo čez leta zamenjal, enostavno bo tisti, bi rekel, potem, ko boš obdavčen, boš imel bistveno manjši znesek, za, ko boš se odločil za novo dobrino na voljo. Ker, če se vračamo nazaj v leta 93, leta 2000 do leta 2006, ko smo imeli zakon o dohodnini, zakon o dohodnini ena, je bistveno tudi to, da ne se ne pozabi, kako je bil, kakšen je bil sistem obdavčitve takrat. Namreč, ne vem, so ga obdobja, ko je bilo obdavčeno kapitalski dobički samo prve tri leta imetništva vrednostnih papirjev, ali pa recimo prvih pet let, ali pa prvih deset let. Torej, obdavčitev se je malo spreminjala skozi obdobja, posamezna leta, mislim, da je to zelo pomembno. Poleg tega smo vsi, ki smo malo starejši, spomnili, kako smo takrat zbirali vse možne račune, ker za samo tisto kopico računov in administracije smo obdavali razne obdavčne olajšave. Primer, kako je bil obdavčen dohodek iz najemnine. Danes je lahko cedularno s 25% stopno. Nekdaj smo ga imeli sintetično obdavčenega, s famozno, ne vem, 50% stopno. Toda, če si šel, si imel lahko po dejanskih stroških olajšave, torej znižano stopno tudi za 60% dejanskih stroškov, kar pomeni, da je bilo od celote prihodkov iz najema obdavčenih neto samo 40%, in če si na teh 40 dal 50%, je to efektivno pomenilo 20% obdavčitev celote. Torej, treba gledati, če se govori o vračanju nazaj, kako je bila ureditev kot celota, ne samo sistem pa davčno stopno, ampak ureditev se vseh ostalih davčno. Ja, sam nekaj možeš, da mnogi v takrat niso bili še rojeni, ki to predlagajo. Ja, sej, samo je pa stvar zelo aktualna, ker mi ne govorimo o dobrinah, torej, za to tekoče uporabo, ki ima služi pač prometni davki, kot se ne ve, govorimo o obdavčitvi kapitalskih dobrin. To so pa nepremičnine, njive, stanovanja, hiše, karkoli. Tukaj se pravi, treba bistveno bolj pozoren pri prikazovanju v smeri, da to tangira vsakega. Najmanjšega do tistega, bi rekel, ja. Torej, jaz bi sem še dodal to, kar sem tu prej, kar sem že govoril, ko smo šli na cedularno obdavčitev, je bilo tudi to razlog, zaradi tega, ker prej je bila triletni rok, za, da si nehal biti obdavčen za kapitalski dobiček. Zaradi tega smo mi potem rekli, ukinjamo triletni rok in bomo uvedli cedularno obdavčitev. Zdaj, ki je bilo govora o teh olajšavah, da se včasih računi zbira, pravim, ne mi sem tega omenjal, zaradi tega, ker to sem jaz takrat predlagal ukinitev, bom vedel pa zakaj. Prvo, brez z zbiranjem teh računov ne bi bil možen informativni izračun dohodnine.
Od zbiranja teh računov so imeli največ tisti z visokimi dohodki, kajti oni z nižjimi dohodki so že imeli ničlo. Z dvigom davčne splošne olajšave tudi ni potrebe po temu in pa še samo 15% zavezancev, recimo leta 2006, ko sem to preverjal, je uveljavljalo te olajšave za zbiranjem računov, ostali jih niso uveljavljali in to je vse skupaj potem brez veze. Poleg tega davčna uprava, če hočemo govoriti o temu, da bi se vzel račun, da bi nekdo izdal račun, mislim, da se morala mora razviti predvsem, da ljudje jemljajo račune, drugo pa davčna uprava danes ima online davčne blagajne, pomeni v vsakem trenutku lahko vidi, koliko nekdo izda računov, pa če pri komu opazi, da nekaj ur ni izdal račun, ga lahko tudi pokliče in ga vpraša, kaj je z njegovim izdajanjem računa. Tako da, če bodo pa uvedli to, bo pač normalno informativni račun dohodnine bo padal, se bo pa zakompliciral. Ne? Tako da. Kakšna je po vaši ceni, če temu rečemo, oportunitetna izguba zaradi tistih davčnih zaveznicov, ki jih nimamo pri nas zaradi obdavčitve, kot jo imamo? Je zdaj vprašanje, koliko je teh zavezancov. Ne? Torej, jaz na tiste, ki so šli iz Slovenije na računa, doske, to ni tak, če sem iskren, ni tak velik izpad nekaj, ampak jaz gledam bolj tiste, ki bi lahko še pri nas bili, pa niso. Ne? Recimo, Avstrija ima veliko število davčnih zavezancov zaradi tega, ker jo štejejo za varno državo, ker jo štejejo za, bom rekel, davčno stabilno državo, ker se zadeve ne spreminjajo, ker jo štejejo za drugačen pristop, bom rekel, delavcev davčne uprave do davčnih zavezancov, ko je to pri nas in zaradi tega oni grejo tja. Jaz si danes ne upam nobeni stranki, recimo, ki bi prišla v Slovenijo investirati velike zneske, jaz in upam, da ne investira tukaj, ker ne vem, koliko poznate področje DDV-ja, ampak vsak inšpektor ti lahko reče, ti dovolim odbitek 500 tisoč evrov DDV-ja, ali tega pa ne dovolim, zato ker sem se odločil drugače. In jaz sem glih v zadnji reviji denar smo pisali v enem primeru, ki smo ga dobili po 7 letih na Evropskem sodišču, ko so nekega našega davčnega zaveznica obdavčili 280 kod SP in še 8000 njegovo podjetje, in so vse stopnje rekle, da je kriv, Evropsko sodišče pa reklo, ne, vi njemu morate dokazati, da je on vedel, da bo nekdo utajil davek v Romuniji. Ker nekdo je utajil davek v Romuniji, naša davčna uprava oziroma carinska uprava je pa porala davek v Sloveniji. In kaj češ? So rekli, zakaj vi skrbite za romunski proračun? Ne, mi skrbimo za proračun EU, je bil odgovor. In zdaj pa Evropsko sodišče reklo, da mu morajo dokazati. Dokazati mu pa ne morajo zaradi tega, ker je on blago prodal v Sloveniji, prišli so v Luko Koper iskati za svojimi romunskimi tovornjaki, vzeli so Franko Koper in odpeljali. In kaj će me zdaj biti kriv, kaj so oni delali v Romuniji? Gre pa za banane, ki jih pelješ iz Luke Koper zelene in žurijo še v Romuniji in pa jih prodajaš. Tako da to je tisto, kar jaz pravim. Dogledajte, za mene je to super, kot davčni svetovalec, hujše dela davčno, meni je boljš. Meni je bilo najhujš, ko sem jaz prišel z davčno, ker nismo imeli kaj delati 2 letne. Kaj pa ocenjujete, koliko je pa ljudi, ki se dobesedno bežijo iz sistema, če temu tako rečemo. Namreč danes so informacijski dobi sploh pri poklicih iz moje branže. Imate ljudi, za katere, vem, pač dela za svetovne korporacije, lahko dela tukaj doma in enostavno se znajdejo na takšen in drugačen način. Ne? Še posebej mladi, ki pa ne verjamejo v bodočnost ali pa, da bodo kadarkoli ugledali pokojnino, ne, ti sploh se umikajo na nek način iz sistema. Kakšno vidite tukaj tveganje? Tveganje, gre, mladi bodo normalni, mladi, če tukaj ne dobi službe, bo šel vrn, če imaš možnost in če obvlada jezik in če ima tako izobrazbo, ki mu omogoča, da lahko dobi poklic v tujini. Koliko je zdaj spet tega, mi vemo neke številke, 8000 je šlo ven, kaj to pomeni za nas, bom težko povedal, ker ne znesko ne poznam in ne vem, kar se tiče teh IT strokovnjakov, ki delajo za neke tuje firme v Sloveniji, zadeva je jasna. Če dela za tujo firmo v Sloveniji, bi moral ta prijemek to plačo prijaviti in bi moral plačati dohodnino v Sloveniji, če prijema plačo recimo v Nemčiji za delo, ki ga dela v Sloveniji. Tukaj so jasni tudi mednarodni sporazumi. Če izdaja neke račune iz Slovenije, se polne sekiramo, je to prikazano v prihodkih v Sloveniji. Problem je ta SP do 100 tisoč, ker potem si delajo do tega zneska, ko mu zmanjka pa še brat odpre, bom rekel SP do 100 tisoč evrov. A drugo je pa to, da gre veliko naših strokovnjakov iz informacijske tehnologije v tujino delati, kjer jim dajo boljše pogoje. Mi imamo veliko zdravnikov, ki delajo Kuvajt, Dubaj, Katar in tako naprej, ki grejo, ki se potem enostavno tudi grejo iz našega davčnega rezidentstva. Torej enkrat bilo treba biti podatkov, koliko ljudi se je izpisalo iz davčnega rezidentstva. Kam so šli, v katere države in zakaj so šli. Ne? Tako da tukaj je tega je kar nekaj. Nekateri ljudje grejo, ker pač enostavno ne morajo tukaj delati. Ampak mi tega delamo kar veliko.
Res pa je tudi ta izmenjava informacij podatkov prinesla dost informacij za davčno upravo in ljudje pa zdaj prijavljajo te svoje dohodke, ki so imeli v tujini, ki jih prej niso prijavljali. Okay. Magister Ivan Cimič, hvala lepa. Naj med nami zdaj pa res posebej pozdravim predsednika Nove Slovenije, magistra Mateja Tonina. In pa vodjo poslanske skupine Jožeta Horvata. Matej, že prej smo imeli napovedan govor, pa mogoče par besed. Dobar večer, hvala lepa, ker ste prišli in ker vas davčna politika in davčno okolje v Sloveniji zanima. Kot sem rekel, vedno je z veseljem gospoda Simiča poslušati. Mi poskušamo čim več njegovih idej tudi udejanti in spraviti v prakso v parlamentu. Ravno jutri imamo na dnevnem redu zakon o dohodnini, kjer se bomo pogovarjali tudi o tej splošni dohodninski olajšavi, pa še nekaterih drugih rešitvah. Mi tukaj ne bomo obupali in naša glavna poanta tukaj bo, da obdržimo ta posel ali pa da davčni sistem čim bolj enostaven, čim bolj pavšalističen in da bolj, ko bomo stvari poenostavljali, lažje nam bomo vse skupaj in tudi država bo od tega boljše živela. Mislim pa, da je simptomatičen en primer, ki sem ga nedavno slišal na protokolnem gospodarskem srečanju, ko je eden izmed predstavnikov enega informacijskega podjetja, ki je trenutno v delu še v Sloveniji, govoril, da ima to podjetje center za Evropo na Češkem in da so se pač v podjetju odločili, da enostavno ne bo več delo v Sloveniji, ampak da ga bojo preselili v Češko. In kaj se je zgodilo, rekel je, da smo pri odhodu iz Slovenije na Češko njegovo bruto plačo za 10% znižali, medtem ko pa se je njegova neto plača na Češkem bistveno povečala. Mislim, da to pove marsikaj, da to govori tudi v prid temu, da enostavno okolje ni takšno, da bi spodbujalo prihod visoko kvalificiranih ljudi v Slovenijo, ampak se dogaja ravno obratno in seveda Slovenija s tem na dolgi rok izgublja. Kot je že gospod Simič rekel, je borba v parlamentu izjemno težka, težka pa je, ker je z demagogijo enostavno, z dejstvi pa težko. In ko mi predlagamo rešitve, ki bi na koncu bile boljše za vse nas, od tega bi imela cela družba koristi, od socialne države pa od vseh tistih, ki delajo in proizvajajo, smo največkrat ozmerjani za zagovornike bogatašev ali pa zagovornike velikih kapitalistov in podobnih stvari. Kot da te ljudje ne bi vedeli, da denar naraste na drevesu in da je potrebno najprej ustvariti, preden lahko delimo. Kar mene preseneča in se mi zdi izjemno zanimivo je to, ta njihova lahkotnost teh obtožb. Jaz jih nimam za toliko neumne, nimam jih za toliko neuke, da določenih stvari ne bi vedel. Se mi pa zdi neverjetno, da se lahko tako mačehovsko obnašaš, da zaradi dva ali pa treh poslancev, ki jih boš morda dobil več, rajše govoriš neumnosti, da bomo mogli čez par let vsi jesti travo, namesto, da bi se veselili v neki lepi domovini. Jaz vem, da prepričujem prepričane, da te stvari vi že vse veste, ampak se mi zdi pomembno, da tudi taka srečanja pripomorejo k temu, da drugega malo opogumljamo, da vendarle so v tej državi še neke zdrave sile, ki pa se vendarle za te stvari borijo in bomo dan za dnem te stvari vzpostavljali, dokler upam, da bodo enkrat prišli do tistih besed Margaret Thatcher, ki je rekla, ne, socializem je super stvar, ne, dokler ne zmanjka denarja drugih ljudi. Oziroma, kot je rekel Winston Churchill, ne, je rekel, če do 30. leta nisi socialist, nimaš srca, če si pa še po 30. letu socialist, pa nimaš pameti. Tako da v tem duhu ravnamo v Novi Sloveniji in hvala lepa vsem, ki se trute skupaj z nami, da bi vendarle to poslovno okolje izboljšali in da bi tukaj ljudje v Sloveniji ustvarjali, ker imamo pa res
izjemno in neverjetno državo. Ne. Če kdorkoli pač malo potuje po svetu in ko prileti nazaj, si reče, imamo res lepo domovino in na koncu ugotoviš, da je treba zelo malo, da bi bili še bolj srečni in veseli. In za tisto malo se borimo skupaj. Hvala lepa, pa srečno. Matej, hvala lepa. Zdaj pa vabim naše goste in da na pogovor in sicer na temo SP, svoboda izbire ali pa prisila. Še posebej v Evropi imamo naraščanje nestandardnih oblik zaposlitev. Imenuje se prekarjat ali pa po fancy temu reče tudi gig economy. Ne. Zanimivo pa je, da nekako obstaja povezava med naraščanjem samozaposlitev v državah, se pravi v tistih, ki imajo visoko varnost zaposlitve. Na tem vprašanju se nekako trčimo na odnos do temeljnih vrednot, kot so svoboda posameznika, tržno gospodarstvo, odgovornost in pa vprašanja, kako bo s pokojninami. Imamo opravka z mnogimi različnimi primeri. Od zaposlovanja za posamezna opravila, kot so recimo oblikovanje ali pa programiranje, do pravih odvisnih razmerij. Države se tega vprašanja lotevajo različno, bolj ali manj birokratsko. Je to stvarnost, na katero se je smiselno čimprej prilagoditi, kakšna so tveganja, tako za posameznika kot za družbo. Sogovorniki bomo ta problem poskušali osvetliti z različnih zornih kotov in sicer vsak tako, kot ga najbolje pozna. Med nami imamo danes univerzitetno diplomirano pravnico Ano Kalan, MBA, ki ima izkušnjo SP-ja za sabo. Ana, izvoli. Magistra Žiga Vižintina, svetovalca uprave pokojninske družbe A in pa sopredsedujoči v finančni komisiji Ameriške gospodarske zbornice, AMCHA. Magistra Rada Pezdirja, ekonomista in predavatelja na Mednarodni fakulteti za družbene in poslovne študije v Celju. In pa magistra Ivana Simiča, davčnega strokovnjaka. Zdaj, predlagam, da odpiramo posamezna vprašanja in pa seveda vmes tudi interaktivno, glede na to, da nas ni toliko, tudi pustimo prostor za vprašanja, tako da če med diskusijo ima kdo karkoli za dodati, vprašati, dopolniti, lepo vabljeni. Pa najprej vprašanje za Ano, glede na to, da je dama in pa seveda tudi, da ima to izkušnjo SP-jevstva za seboj. Ana sicer, to moram povedati, ni več v tem trenutku SP, mislim, da je omenila, da je bila do prednedavne, kakšnim mesecem. Ja. Ampak mogoče, če bi opisala to svoje izkušnje. Ja, dober dan, lep pozdrav. Jaz sem začela s to poslovno potjo svojo v bistvu za tukaj bomo iskreno danes govorili, ne? Preprosto z tega razloga, ker sem želela plačilo, ki je bilo za delodajalca nesprejemljivo in sva se dogovorila takrat, da bom jaz odprla SP. In tako je tudi to potekalo. Ja, zanimivo. Ja. Se pravi, en od tistih razlogov, od katerih je prej pravzaprav Ivan govoril. Zdaj, če pogledamo številke, no, jaz sem si malenko statistike pogledal, preden smo prišli na tole srečanje. Zdaj, če bi lahko poiskali. Recimo, v Sloveniji imamo SP od 93.500, kar je izjemno velika. To je 4,7% prebivalstva. Oziroma, če pogledamo glede na delež zaposlenih, pa mislim, da smo tam približno na nekih 15 odstotkih in pa seveda enak trend kot v ostalih državah, ta zadeva seveda narašča. Ne. Zdaj,
mogoče tukaj vprašanje za magistra Pezdirja. Kaj je vaše mnenje? Kaj, ali se slovenska država oziroma naša stvarnost, ki se sooča s tem problemom, na primeren način odziva? Namreč slišimo pozive, da je treba več inšpekcij, da je treba to ono tretje. Ne? Skratka, tukaj imamo dejansko konflikt med svobodo posameznika in pa na nek način intervencijo države. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Ja, zdaj SP je seveda postal nujna danost v nekih okoliščinah, ko fiskalna politika enostavno ni želela videti tistega, kaj je narava, torej v našem jeziku trg začel sporočati, da ga enostavno davčno preobremenjuje. In seveda nastali so SP-ji, ne? Se pravi, če že govorimo o izbiri med svobodo in prisilo, je SP prej bil odgovor na prisilo kot svobodna izbira. Ne? Se gotovo bi bistveno bolj dominirala rešitev, kjer bi prišlo do neke davčne razbremenitve in bi to omogočalo posamezniku, da k svoji poslovni ideji pristopi na način, da je vendarle večji delež njegovega zaslužka doma na mizi, kot pa v nekih smetnjakih, ki jih financira kakšna levica ali pa podobne degenerirane stranke v slovenskem parlamentu. Kakorkoli že, pa jaz menim, da to situacijo, ki jo trenutno imamo, ne moram označevati za slabo. Imamo, pokazali ste, mislim, da je bila številka 93.500 ljudi, ki delajo kot samostojni podjetniki. In to jim verjetno poleg vsega groznega in negotovosti, ki jim prinaša, daje tudi spodbudo, da razmišljajo kot podjetniki, da razmišljajo bistveno bolj samostojno, da mogoče do neke mere bistveno bolj neodvisno lahko začnejo razmišljati. Razumem, da je to mogoče malo idealistična scena tega, kar opisujem, ampak po drugi strani je mogoče tudi lahko kaj na temu. Žal, ne, pa ta ureditev kaže še vedno na neko nedoslednost, ko ti sistem začne puščati, ti pa pač enostavno narediš eno ekstenzijo in se delaš, da ne vidiš, kaj se dejansko dogaja v ekonomiji, se pravi, da neko podjetje mora večino svoje delovne sile spraviti na SP-je, zato da lahko davčno normalno preživi. Ne? Toliko mogoče za en štart pa ugrevanje in vidim, da sem Ivana že ugrevil. Sprovociram. Torej, glede teh SP-jev, 23-24 tisoč, prvo treba vedeti, da je tukaj not tistih SP-jev, o katerim se pogovarjamo, jaz gledam vse skozi davke, ne? Je pavšalnih SP-jev mogoče 25 tisoč. Ne? Vsi ostali SP-ji plačujejo dosti več davkov, kot plačujejo DOO-ji, to je ta prvo. Drugo, in moja izkušnja, pa delam veliko za SP-je, prvo SP-je imamo že še iz Jugoslavije, torej zmeraj se obstajali, ni nič novega. Veliko ljudi se samih odloča za SP-je. Torej, jaz imam primere, kjer direktor podjetja želi zaposliti SP-je, pa SP-ji se nočejo zaposliti. Torej, zanj sem imel stranko, ker je 3 delavce dala odpoved, torej 3 SP-jem, ki se niso hoteli zaposliti, jim je dala odpoved. Ostal je četrti, ki je ustrajal do konca, njega pa ni mogel, ker ga je nujno rabo, pa tudi njega je hotel zaposliti, pa on jih hotel. Tako da, jaz ga poslušam vso to zgodbo okrog teh SP-jev, pa prekarni delavci, pa tako naprej. Najprej naj vprašajo vse te ljudi na začetku, ko odprejo SP, a so ga odprli prostovoljno, a so ga odprli pod prisilo. Ker če pride k meni nekdo, pa bo jaz rečem, v redu, pre meni se bo zaposlil, plačo boš imel, ne vem, 2500 bruto ali pa bruto, on bo rekel, a lahko na SP za 2500. Torej, zgodba ima 2 konca in je treba razlagati tako, ker ti, veste, nekdo je leta in leta SP, ki je mu tako ustrezla, potem na koncu popravi, zdaj sem pa jaz v delovnem razmerju, ko se pogodba preneha in tako naprej. Tako da, jaz bi rekel, da te zadeve tolmačimo pač tudi malo, da gledamo tudi z tega zornega kota. Mogoče magister Vižintin, ker še ni imel besede, potem pa Ana.
Ja, lepo pozdrav še z moje strani. Bi se strinil z gospodom Simičem, ne, da moramo ločiti, se mi zdi, da se je pri SP-jih pa prekarnih, če tako rečemo, ustvaril vtis, da so vsi prisilni. A ne. Temu mislim, da niti slučajno ni tako, a ne. Kakšen delež jih je zagotovo, zagotovo jih pa tudi kar velik delež ni. In je to pač izbira na podlagi pač davčnih predpisov in se pač zavedno odločijo za to obliko, ker jim ustreza. Če še z malo mlajšimi govorimo, sam se tudi več ne more imeti za mladega, še z mlajšimi milenici govorimo, niti slučajno večinoma sploh želje nimajo biti v redni zaposlitvi. Bojo leto, dve še v Sloveniji, čez dve leti bojo šli kam drugem. Se pravi, govorimo, če gledamo skozi oči mladega, mislim, da temu ni tako, da ni niti želje in je to pač izbira. Ne. Če se ne motim, je bila že v Sloveniji ena raziskava narejena na temu, ko so se SP-ji sami opredelili, ali so prisilni ali ne. Če se ne motim, je velika večina bila, da niso prisilni, da je pač odločitev. Ne. Tako da mislim, da to famo, ki je v javnosti, da so vsi SP-ji prisilni, ne, mislim, da je prej obratno. Ne, to. Hvala. Ana? Ja, tudi jaz bi se strinjala s tem. Tudi z večino mojih kolegov, ki govorim in so, pač imajo SP, so se za to sami odločili. Tudi jaz sem se sama takrat odločila, to sva se sporazumela, kot sem rekla, s takratnim delodajalcem. Zdaj mene so pota peljala drugam. Je pa moj partner tudi SP in misli tako tudi nadaljevati. Bi pa sem omenila njegovo izkušnjo zato, ker je mogoče zanimivo z tega vidika, ker je 5 let delal v Franciji in imel tam davčno rezidentstvo, medtem ko je tam delal. Potem pa se je vrnil v Slovenijo, seveda z novimi izkušnjami, znanji in tudi pričakovanji glede plačila, drugačnimi kot je šel. Potem pa naletel pač tukaj na odgovore, ogromno razgovorjev je imel, ampak delodajalci mu žal pač niso mogli tudi približno enakih pogojev ponuditi. Človek pa seveda nerad gre na slabše, tako da je odprl SP, zdaj pa nekako smo tam, ne, kot je bil v Franciji. Ne. Kar je po eni strani žalostno. Ga pa zelo jezi, če kdo reče, da to ni bila njihova prostovoljna izbira. Seveda je bila, ne. Ni pa to neka normalna rešitev za državo, ne? Ja, mogoče bi odprli malenkost vprašanje, kako reševati ta problem, če ga imenujemo problem, ali pa vprašanje, ali pa odgovor trga, karkoli že je. Malo sem pobrskal po različnih konceptih, no, in sem naletel na tole od ministrstva za delo, a ne, ki je seveda na prvem mestu učinkovitejši nadzor, še več uradnikov in tako naprej, ne, skratka, v manjeri, kot jo poslušamo vsak dan. A ne. Na drugi strani se mi zdi zanimiva izjava Marjana Batagelja, ki je rekel, da je z inšpekcijskimi pregledi pač delodajalca se ne da prisiliti, da bi nekoga zaposlil. Pa nekako, če vemo, da cel svet gre v tej smeri in pa da se to dogaja, kakorkoli se dogaja, moramo poznati odgovor tisti, ki je najbolj optimalen za to, da bomo mi pozicionirani nekje, kjer je optimalno za nas. Magister Pezdir, kaj pravite na to? Jaz sem sicer po refleksu sem se okoli obrnil, sem potem, ko ste omenil, da je to prišlo od slovenske vlade, sem se takoj nazaj obrnil, ker absolutno po vseh teh letih nima več nobenega smisla gledati njihove predloge, ker so večinoma isti in so naperjeni proti zasebnemu delu gospodarstva. Menim, da vse te zgodbe enostavno ne bojo imeli smisla. Mislim, lahko rečem, da to, kar sem poslušal Ivota, mi je bilo zelo všeč, po moje tako, kar pravljica, ki jo moja hčerka sliši, preden gre spat, da mislim nas slabega, Ivo, ampak mislim, da bi si želel živeti v takmu svetu in za par trenutkov sem se spustil v to iluzijo, kako bi bilo lepo, da bi lahko domov kakšen evro več prinesel, ampak potem sem se pač zbudil spet nazaj v te realnosti. Tisto, kar je po moje ključna zgodba, ni več v temu, ali mi znamo razumeti naše probleme in najdete rešitve.
To vsi znamo, to zdaj že nekaj časa znamo. Mislim, da je poslanska skupina NSI pa enkrat doktorirala iz ekonomije vmes. Se pravi, ni vprašanje o tem, vprašanje je zagotovo o tem, kako ne moremo te debate prebiti v javni prostor. In jaz mislim, da je to pa ratu problem podjetnikov, samih, večinoma, tako kot ste omenili že na začetku. Če podjetniki pač ne razumejo, kaj se za ekonomijo dogaja in če jih različne vlade kuhajo kot žabe, dokler niso popolnoma skuhani, potem pač ne moremo ničesar narediti. Ne? Živimo v enem bizarnem svetu, kjer večino države govori, koliko ima NSI dober program, pa mislim, da vemo, koliko ima dober program, ker vsak, ki je tukaj izmed nas, je dal kakšen košček zraven k temu programu, ampak podjetniki glasujejo nekaj drugega. Ne? In dokler oni ne bojo razumeli, ne? Da mi bitke na mestnih ne moremo biti, da morajo svoj gobec odprti takrat, kaj je problem, da so njihovi zaposleni res tisti, ki jih morajo oni braniti, ampak tako, da jim uhranijo službo pred idiotskimi ekonomskimi politikami vlade. Ne? Tuk časa mi dlje ne bomo prišli. Gospodarstvo je non-stop tiho. Mi imamo trenutno na mizi izbiro novega guvernerja Banke Slovenije. Eden izmed močnejših kandidatov je človek, ki je proti temu, da nadaljujemo kot del evroobmočja. Podjetniki večinoma svojega izvoza v Slovenijo usmerijo v evroobmočje, ampak spet so tiho. Podjetniški sektor v Sloveniji ne more dati izjave, ki bi pojasnil, kaj pričakuje od guvernerja Banke Slovenije. Pa bi mogel pričakovati? Mogel bi. Zadnji kolaps bančnega sistema ni odnesel samo 4,5 milijarde bančnih sredstev, davkoplačevalskih sredstev za sanacijo bank, ne? Ampak je v kreditni piramidi, ki je bila skuhana v bančnem sistemu zaradi slabe regulacije Banke Slovenije in nekdanjega guvernerja, odnesel s sabo kot kolateralno škodo ogromno podjetij in delovnih mest. In podjetniki spet držijo jezik za zobmi. Mi tako, nažalost, delač ne moremo več prideti, tudi če NSI še trikrat doktorira v ekonomiji v državnem zboru. Zdaj sem se vzel malo več časa, ampak to me je pekel, pa sem mogel povedati. Ja, hvala lepa. Ivan. No, ko mi je prej moj prekmurski kolega vprašal, kje bi dobil tista sredstva, ne? 4,5 milijarde smo kar lepo pokrili. Noben se ni sekiral, nič ni bilo narobe. Ne? Vse te plače zdaj za sindikati, vse je lepo tiho. Torej, na drug stran se pa pogovarjamo, zakaj ima nekdo SP. Ja, vsak človek se na svoj način poskuša znajti. In to je njegova svoboda, ali se bo izbral SP, ali se bo izbral zaposlitev. Jaz, če bi šel analizirati vse tiste, ki so proti SP-ju, vam garantiram, da bi v njihovi družini najdel SP. A veste, in navzven govor, da si proti nečemu, sam pa imaš tega not, ker no zdaj kar kol se šel preverjati, sem pol ugotovil, da je to to. In jaz sem za to, da je trg svoboden, vsak se odloča, kaj je. Če ti ne ustreza, da se zaposliš, ki boš imel manjši neto, pač greš v SP, ker je pač možen. Ravno tako, kot sem proti temu, da imamo omejitve za upokojence. Upokojenc, ki je dosegel svojo starostno pokojnino, oddelal svojih 40 let, naj dela, kolikor hoče. In naj dobi, kolikor hoče plače, sem pa čiste prispevke mora plačati. Zdaj lahko rečemo, ali plača polne prispevke, pa se mu to vsako leto odrazi v povečanju pokojnine, ali pa plačuje neke znižane, zato ker je že svoji državi dal svoj dolg tistih 40 let. Ampak ne, mi se še zmeraj ukvarjamo s kombinacijami upokojencev, da potem 25% zmanjša, pa odpre pavšalni SP, da nekaj zasluži in tako naprej. To pravi, mi postavljamo cel kup ovir ljudem, da se potem morajo znajti na mesto, da bi rekli, imamo lepo prosto, ko pa še to dovolimo, potem pa še pošljemo finančno upravo, da kontrolira te SP-je, pa jim odmerja davke za nazaj. Tako da. Ampak, Ivan, mogoče sem to, ne? Mogoče bi morali temu naslovu dodati,
svoboda ali izbira ali pa, ali pa davčni optimum, ne, je tisti, ki te pripelje v SP, namreč tule, tule gor sem... Davčni optimum, torej, v meni so malce kaj pisali, da ne vem, kaj optimiziram in tako naprej, ampak moje dohodninske odločbe kaže, da jaz plačam večji znesek davka v Sloveniji, dohodnine in tako naprej. No, mislim, jaz plačam ves davek v Sloveniji, ampak plačam veliko v primerjavi z drugimi, ki me kritizirajo. Hočem reči, jaz nisem še naletel na stranko. Tudi novinarje, ki pišejo o temu, ker pri meni veliko njih konča, ne? Tudi tisti, ki pišejo o temu, da to ni v redu, pride k meni pa išče, kako bi čim boljš prišel skozi. In jaz mu potem rečem, čakaj, ti si ravno kar pisal ali pa govoril, ne vem, na televiziji, kako to ni dobro, zdaj si pa prišel k meni. Pogovarjamo se o kapitalskih dobičkih, ne? Vsi govorijo, ja, moramo obdavčiti bogataša, ne? K meni pridejo navadni ljudje, ko mu rečem, da more plačati 25% od kapitalskega dobička, je zgrožen. Bog ne daj, da je pa še v mesec spremenil namembno zemljišča, ki ga je kupil, imam pa še dodatnih 25. To mi, da mu, torej, jaz nisem srečal do zdaj človeka od najbolj preprostega do tistega z najvišjo funkcijo, ki ne bi iskal variante, da bi plačal čim manj davka. In potem ga jaz gledam in rečem, čakaj, jaz sem potem norc, ki plačam vse, vi pa iščete kombinacije. Ampak tako je, to je normalno in še nekim. Zakoni so napisani, da delamo po njih. Pomeni, če v zakonu piše, da je možna taka obdavčitev, je možna. Mi imamo cel kup davčnih pregledov, ker davčna uprava pravi, jaz imam zapisane v odločbah, zavezanec je zlorabil zakonodajo. Zato, ker je postopal po zakonodaji. In davkarija pravi, on je zlorabil zakonodajo, ker je zlorabil zakonodajo ta posel navidezen, mi ga bomo obdavčili drugače. In to se dela v praksi. Tega je veliko. Samo o tem se ne piše, o tem se ne govori in tako naprej, ampak tega je veliko, veliko. Jaz bi mogoče še odprl vprašanje prisiljen na način, ko davčna uprava ugotavlja elemente rednega delovnega razmerja. Namreč, sicer poznamo to po celem svetu, se pravi dependent workers imenuje v nekih drugih državah, ampak so posledice bistveno drugačne, ne, se pravi, in bistveno milejše, kot imamo to pri nas, pa mogoče, če bi tudi ta vidik... Ja, pri nas, ki davčna pride, ugotovi in reče, to je odvisno od delovno razmerje, ne, odvisno razmerje, enostavno vse tiste račune, ki jih je SP izdal, šteje za neto izplačilo in potem poveča za prispevki in davki in ti zneski so objavski, kar je pa najhujše, da ves davk plača delodajalec. SP se je rešil, on je svoj denar dobo, ni problema, delodajalec pa zato, ker je nekomu plačal nek račun, mora zdaj od teh vseh zneskov, ki mu jih je plačil, mu jih obrutil, mora še enkrat to, kar pa še več, kot tole dati še enkrat v proračun. In tle je težava, to bi moralo biti, če hoče imeti pošteno zakonodajo, oba sta podpisala pogodbo, da bo to delala kot SP in podjetje in oba bi morala nositi posledice. Tako da tukaj v nobenem primeru SP ne nadrsa, nadrsa njegov nerodajalec. Ok, gospod Vižnjin. Ja, mogoče pred tem, zdaj mislim, da v dostih primerih v praksi celo pride, da dejansko tudi, če mu naložijo zaposlen, noče iti v delovno razmerje. Ne? In ko so pač zdaj delodajalci, mislim, da 3 leta nazaj je bila selitev neravno množičena na SPE, potem so bile prve tožbe dobljene leto pa pol nazaj, da so jih mogli začeti jemati nazaj. Večina delodajalcev je to probala, ampak zdaj zaposleni niso hoteli več nazaj. Ker so seveda obnašali se zase racionalno. Ne? Tako da, mogoče je to ta del, ki mislim, da je zgrešen in zdaj spet zakonodaja sili v nekaj, kar sploh nobeden ne želi. Niti ni sploh problem v temu. A ne? Tako da mogoče ta del, a ne, kar bi ga pa mogoče jaz izpostavil, mogoče pokojninsko področje tudi pokrivamo. A ne? Moramo pa vedeti tudi iz vidika pokojninske blagajne. A ne? Smo zdaj naredili nek produkt normiranih SP-ev, ki so davčno zelo godni. A ne? Do določene mere, ne, v pokojninsko blagajno pa prinašajo zelo malo. Ne. Moramo pa vedeti, da bojo tudi te samozaposleni imeli enkrat minimalno pokojnino, ki se viša. Ne. Plačeval bojo pa prispevko manj kot nek zaposlen, ki bo isto prišel na enako minimalno pokojnino. Oziroma še en dvig minimalne pokojnine naredimo, a ne, bo že ta SP prišel že na poprečno pokojnino. A ne. Se pravi, tukaj pa tudi vidim eno stvar, ki si jo nekako z eno zakonodajo nažiramo pokojninsko blagajno javno, ne, kar jo delno z SP, ki jih večinoma plačuje 220-230 minimalnih prispevkov za PIZ, ne, upravičen bo pa do minimalne pokojnine enako kot zaposlen, ki bo plačal 400 evrov prispevkov na mesec. Ne. Fair oziroma pošteno zdaj tega, ne, verjetno se tist, ki bo plačval 400 evrov prispevkov, ne bo ravno dobro počutil, da bo imel na koncu isto nagrado. Ne.
Tukaj tudi mislim, da moramo malo širše gledati, kaj na dolgi rok propagiramo. Ne? Ker se mi zdi, nekaj časa je bilo absurd. Država je dala še subvencije za SP-je, a ne? Nekako sponzorirala to obliko, ki sama sebi drugo blagajno ne nažira. Ne? Ta vidik mogoče tudi. No. Ampak mogoče, no, to, če bi vas nekdo slišal, da je pokojnina nagrada, ne, to bi bilo zelo hudo. Metaforično rečeno. Ja, ja, ampak mogoče, zumevo, mogoče pa le vprašanje. Ne. Tukaj zagotovo imamo ta problem, da je to socializirano na nek način, ne, se pravi, in se prenaša. In potem imamo optimalne... Preko je socializirano, to so volilni glasovi. Ja, lahko. To so volilni glasov, nič drugega. Glej, ne moreš ti nekoga, ki je študiral, ki je delal, ki je bil visoko plačal, plačeval visoke prispevke, na koncu, na stara leta, da bi imel mir, da bi imel glasove, ti to potem enostavno poenostaviš, daš se minimalno pokojnino, ki jo morajo vsi imeti, potem še regres deliš nasprotno, nižja pokojnina, večji regres, mislim, potem se stranki, torej žal, žal to ugotovimo, ko smo stari 60 let, ki smo tik pred upokojitvijo. Če bi to vedeli mladi, bi tudi vsi mladi rekli, zakaj bi jaz zdaj delal, pa ne vem, plačeval visoke prispevke, tako bom na koncu imel zagarantirano pokojnino, dobil bom večji regres in zakaj bi delal. Jaz imam kakšne stranke, ki imajo po 20 tisoč evrov plače, pa plačajo prispevke od tega, pokojnino ima pa koliko? Ni. Ana? Ja, jaz bi tle sem dodala, da... Nobeno mojih generacij sploh ne razmišlja o garantirani pokojnini. Tako da to, da kar koli od tega, kar pač jaz kot SP, tudi kot normiranc, jaz sem bila normiranc, sem prispevala, jaz nič ne računam na to, jaz računam na svoj način, ker to idejo, to je iluzija, no? Pač to so že veliki izračunov pokazalo, da tako to ne bo šlo, ne? Pač čez 40 let, ko... Vprašanje tudi takrat bo, mislim, mi bomo itek delali do 80, ne, bomo vitalni, tak je plan, tako da, in bomo tudi hoteli delati, vse jaz upam, dokor bom živa, ne, tako da od države pokojnine, mislim, jaz ne računam na to, no. Magister Pezdir, kakšno je vaše mnenje glede prispevkov? Bi še en element dodal v prejšnji debati o teh sankcijah, ki se ti zgodijo, če imaš SP, pa si prebil 80%, ne, pri enemu finančne, nekemu naročniku. Ne. Paradoksalno, celotna inšpekcija in pregledi, ne, kljub stroškov, ki jih povzročajo, ne, so popolnoma neučinkoviti, ker mislim, da lahko se javno pove, kaj se potem naredi, pač najde se enega človeka, ki ima nek vir, ki ga mora legalizirati ali pa po čim nižji davčni stopni čez sprav, naredi se ena fiktivna pogodba, ta denar se čez sprav in to je to in padaš pod tistih 80%. Ja, kar hočem reči, ne, je paradoksalno, da je sistem tak, da ljudem kot optimalno in racionalno izbiro sugerira nezakonito delovanje. In seveda vsak bo šel za 1000 evrov, ne, ki bi ga lahko bil presegu, ne, točno to zgodbo izvedeti. Ne. In to kaže in to razkriva tisto končno zgodbo, ne, da je sistem popolnoma napačen in da hiperregulacija lahko vedno naleti samo na hiperiskanje rent in tako, kaj je Ivan zdaj pokazal, iskanje zakonskih mimo bežnic, ki pa se jih najde. Ne? Tak sistem ne more biti vzdržan. Zdaj, ne vem, kaj je bilo že tisto drugo vprašanje. Ali komentar penzij. Ja, ja, jaz bi vse ne rekel, da je v bistvu to nagrada za minulo delo, zaradi tega, ker mi nimamo pokojninskega sistema, ampak imamo organizirano masovno igro na srečo, ki gre tako, da se danes uplačuje in izplačuje direktno osebi, ki je upokojena, pri tem, da to moje izplačilo je samo loterijska točka, s katero, loterijska srečka, s katero bom mogoče čez 25 let, ko naj bi šel jaz v penzijo ali pa ne vem koliko časa, mogoče zadel dostojno, človeku dostojno penzijo. Ne? In dajmo reči stvari tako, kot so. Imamo finančno piramido z ogromno loterijo, v katero nihče od nas ni prostovoljno pristopil, moramo se pa delati, da deluje.
Hvala lepa. Magister Vižintin, mogoče v tej luči bi ga lahko imenovali upravljavec kazinoja, če bi tole pokomentiral. No, iz privatne pokojninske družbe, ne, tako da pri nas tega ni. Ne. Mogoče bi pa odgovoril gospodu Pezdirju, ne, da v bistvu že danes vaša pokojnina ni na meji dostojna, ne, če bi se danes upokojil, kaj šele čez 25 let. Ne. Jaz nimam toliko črnega pogleda glede pokojnin v prihodnje. Tudi sem magistriral iz vedenske ekonomije v povezavi z vračevanjem za pokojnino in mladi nikoli ne bodo, mladi bodo vedno rekli, da bodo delali do smrti, pa da nikoli ne bodo dobili pokojnine, a ne, ker je ta zadeva zelo oddaljena, si jo ne predstavljamo in jo pač odložimo in diskontiramo njeno vrednost. A ne. Ampak ko pridemo bliže v 60-ih, nas pa zelo zanima, ali bo to 600 evrov, ali bo 612 evrov, a ne. Ampak mislim, da tudi, če pogledamo pokojninsko blagajno, lahko rečemo, pokojnine bodo, bodo pa nižje. In že danes si moramo iskreno povedati, da so pokojnine zelo nizke. A ne? Že danes je poprečna starostna pokojnina 59% neto plače, a ne? 20 let nazaj je bila 80 skoraj in v prihodnje bo lahko na ravni, ne vem, polovice neto plače. A ne? Mislim, da nič ne bo, a ne? Bo pa vprašanje, ali bo 500 evrov, pa še ena težava je, ki se dogaja s pokojninami, da se, lahko rečemo, zbirajo skupaj. A ne? Z vsakim dvigom minimalne pokojnine, vemo, da imamo tudi maksimalno pokojnino v Sloveniji, a ne? In bodo praktično vse pokojnine na nekem intervalu lahko med 600 pa 1000 evri. A ne? S tem, da tako kot je pa rekel gospod Pezdir, vedno manj je povezave med koliko prispevkov plačamo, pa koliko je naša pokojnina. A ne? Zato, ker je pač kapica postavljena, prispevki vidimo, da pri nas nimajo kapice, niti ni nikoli razumevanja, da bi to uvedli, a ne? In zato seveda se človek potem kdaj vpraša po zdravju, ker pogleda, koliko prispeva, a ne? Koliko dobiva ne nagrade. In se mi zdi, da bi si vsi želeli sistem, da bi stimuliral vse, da bi plačevali voljno, ker boš tudi voljno vedel, pač nekako, koliko boš ven dobil in verjetno bi vsi z veseljem vplačevali v tak sistem, toliko, ker bi tudi imeli neko povezavo. Ne? Tukaj pa zdaj vedno manjša, a ne? Tako da to je zdaj seveda izziv za prihodnje velika. Ne? Pokojnine pa bojo, to bi rekel, to jasno bojo, ne? Bojo pa nižje, to moramo iskreno reči. Ni glaven problem, ne? Koliko bojo visoke te pokojnine. Glaven problem je, da jaz nočem biti naprimer del tega sistema pokojninskega, vendar mi ni dovoljeno, da se iz njega izpišem. Ne? To se mi zdi bistveno večji problem. Tudi ne samo v luči mojega popolnega egoizma, da hočem živeti na starost, ki je drugje kot pod mostom, da hočem živeti na toplem in imeti saj en topel obrok na dan, ampak tudi z vidika tega, ker kapitalski trg v Sloveniji je izjemno plitek, če obvezno predpišete, da moramo biti vsi del državnega pokojninskega sistema, potem se v drugem pokojninskem stebru ali pa tretjem nič ne zbere, ne? Kar pomeni, da je v državi, ki je kapitalsko plitka, čisto po neumnem, še enkrat oblikovan problem kapitalske plitkosti, kar pomeni seveda, ne, da ne moremo oblikovati nekih močnih pokojninskih skladov, ki bi nastali iz naslova prostovoljnega ali pa dodatnega zavarovanja za primer pokojnin. Ne. Kar pomeni, da ta monopolizacija državnega pokojninskega sistema praktično ne ubija samo posameznike, ampak tudi kapitalski trg in investicije na dolgi rok. Ja, mogoče lahko jaz lihkaj na moje področje. Ne? Seveda, za slovensko ureditvijo ima drugi pokojninski steber domet, to nekje tam kot je. To pomeni, da imamo zdaj malo čez 2 milijarde evrov sredstev zbranih. To je približno 5% BDP-a. Ne? Seveda, ja, tako kot ste omenili v tujini, če rastejo te stebri, večinoma investirajo nazaj v domače gospodarstvo. Pokojninski skladi imajo to možnost, da imajo zelo dolgoročen pogled, se pravi lahko dolgoročne naložbe financirajo zelo ugodno, ne? In od tega ima celo gospodarstvo, cel kapitalski trg veliko. Ne? Pri nas seveda z 2 milijardama je ta potencial zelo omejen in smo ga nekako za ureditvijo in tudi dejavnost mi nekako namenoma ni zaživel. Lahko pa seveda bi, a ne, in bi od tega imel gospodarstvo, kapitalski trg, podjetja bi se lahko cenejše zadolževala in podobno, a ne, in bi verjetno vsi pač več imeli z tega, če bi bil interes ga razvit. Zdaj prehaja v polnoletnost, 18 let, bom imel zdaj drugi steber v Sloveniji, a ne, in se zdaj nekako ustavil, rečemo, na eni razvojni fazi, no, ki je pač tukaj pride za to zakonodajo, kot je. A ne. V državah, ki so pa šle v bistvenem času, kot mi v druge ureditve, a ne,
imajo pa te stebri veliko več denarja in seveda tudi plasira, gospodarstvo je drugačno zaradi tega. Tako da ja, tukaj je lahko en velik potencial, ampak mora se razviti. Mogoče bi odprli še vprašanje teh res kratkih zaposlitev, če temu rečemo. Se pravi, ko podjetja optimizirajo svoj outsourcing ali pa organizirajo delo tako, da ga razbijajo na čisto mehne enote, a ne? Kar pomeni čisto vsako upravilo ali pa, ali pa projekt, outsourcaš pa ga, da, pa ga potem izvaja en izvajalec, lahko so to tudi storitve, recimo kot tipično so prevozniki z Uberjem ali pa kaj podobnega, ne? To kot imenujejo shared economy, a je to shared economy ali ne, je pravzaprav vseeno v, v tej luči, ampak dejstvo je, da to imamo in tega bo vedno več. Je tudi smiselno, ne? Ker nekdo, ki pač nekaj dela tisto delo in lahko dela tudi za, za veliko naročnikov. Ne? Kakšen bi bil tukaj primeren pristop? Ne? Kako naj se take zaposlitve ali pa ta način funkcioniranja uredi? Kakšno vlogo naj ima pri tem, če rečemo država, ne? Oziroma koliko naj sploh posega? Ne, jaz sem, kot sem že rekel, jaz tega ne bi nič umejal. Vsak naj se odloča sam, kaj bo počel. A bo delal 2 ure na dan, a bo delal 10 ur na dan, a bo delal, a bo imel SP ali ne bo imel SP. To je za mene, ne vem, omejevanje. Ker danes nekdo želi tako, jutri, ko bo dozorel, bo rekel, hočem zaposlitev. Ko je mlad, hočem imeti SP. Jaz, te, ne vem, jaz sem bolj za prosto, zakoni so napisani. Jaz bi tudi tistih 80% ukino. Če veste, kaj je govoril, to pomeni, da ni odvisno razmerje, moraš delati manj kot 80% samo za enega in potem ljudi si izmislijo fiktivne fakture, da naredijo tistih 20%, kot da delajo z drugimi. In to je vse skup brez veze. To je treba vse sprostiti, ljudem dati svobodo in to, koliko se energije zgubijo, da se govori, da to ni prav, naj se zgubi energija, da se jim govori, da mogoče zaradi tega bodo imeli, pa ko bodo se upokojevali, imeli težave, da bodo imeli nižjo pokojnino, da ne bodo imeli takih pravic in tako naprej. Drugače pa pustiti prosto pot. Mi se tudi jaz strinu, ne bo čim bolj prosto in predvsem ne bo jasno in ne trajo vse nekaj časa, ker če so spremembe vsake par leta, ne, pač to ni za nobenega in predvsem pač jasno in tudi postopki, ki so za ugotavljanje, prej bilo omenjeno, ne, od z FURS-om do tem, ne bojo dvostranski, proaktivni in pa predvsem pač jasno, ne, če gremo mi kar regulirati vsako stvar, bomo vedno zgrešili, ker ljudje smo videli prej, so, smo racionalni, obvodi se najdejo, tako da v bistvu ne bo jasno in bojo vsi igrali po pravilih, ker mislim, da je tudi v interesu posameznika, da svoj čas in stroške optimira, da ne išče drugih variant, če ima jasne, relativno poštene prve možnosti za plačevanje davkov, prispevkov, vsega. Ne. Se to nobeden ne dela iz hobija, ne, da bi tako rekli, ne, iz nujene. Jaz se tudi strinjam, ja, da bi to moglo biti prosto, pač po volji človeka, ne, se v bistvu je država tle za človeka neobratno. Ne. In tudi pač kot SP-javci se zavedajo pač svojih tudi, da imajo tukaj tudi neke, seveda so pomankljivosti, ne, kot naprimer veliko granja, veliko ur, da zaslužiš tisto, ne, da zaslužiš, nimaš regresa, nimaš bolniške, nimaš takih stvari, ne, nimaš varnosti, ampak mogoče za eno obdobje je to primerno, potem pa pač normalen, svoboden prehod na redno delovno razmere in potem mogoče spet nazaj in to, danes se to sliši kot kriminalno dejanje, ampak to je samo pač človekova izbira, kako bo delal, ne, in tukaj država res ne bi smela omejevati posameznikov, ne. V resnici težko kaj dodam temu našemu ekonomskemu enoumju, ampak upam, da se bo tako enoumje nadaljevalo, ki je pač zdrava logika. Ja, to je, jaz sem pričakoval mogoče kakšno bolj sočno, kako naj tole zaključimo pa zapeljemo, a ne? Ampak je, mislim pa, da je tukaj bilo vzpostavljenih kar nekaj vprašanj, to, kar je Ana rekla, ne, recimo, kaj se dogaja z SP ali pa s podjetniki, ko zbolijo, kaj se dogaja v vseh teh situacijah. Ne, tukaj pa imamo potem kar resno težavo, ampak imamo pa težavo tudi zaradi tega, ne, ker že sam SP takoj nastopa
tako kot neke vrste delodajalc, ne, in v bistvu je kar kaznovana. Ne, kar... Čekaj, kaj pa je pri meni, jaz, ki sem v podjetju, sem direktor podjetja, zaposlujem, ne vem, 9 ljudi, jaz grem v bolniško, se glitko imam jaz izpad mojega dohodka, prihodka. Se čisto isto, ko je SP. Drži, vendar ta, če temu rečemo škoda ali pa breme, je bistveno večje, je ta, v tem primeru ena desetina, če pa ena je pa 100%. To je lahko bistveno večje breme v firmah, ki same od sebe delujejo in imajo dobre prihodke, ne glede na to, delajo ali ne delajo. V mojem privatnem podjetju jaz moram delati. Moji zaposleni morajo zaslužiti za sebe in če sem jaz bolan še za mene. Kaj pa, če ne zaslužijo za mene, kje bom jaz pol dobil za plačo? Se moram potem zadolžiti, da umel denar zaplačuješ. To je vse preveč idealno in vsi ti ljudje tam gor, ki so v državnih službah celo življenje, sploh ne vejo, kaj je realni svet. Ti ne veš, da če jaz si ne morem privoščiti bolniške en mesec. Zatega, ker nihče ne bo delal za mene. Zato, ker se jaz jim postavil norme, koliko morajo narediti, da bodo pokrili pisalno mizo, ki jo uporabljajo, da bodo pokrili stroške, elektriko in tako naprej, in svojo plačo, in prispevke in morebitni davko dobička. Pomeni, to ni, zdaj pa, če greva na delo, potem še moj delo, ker sem jaz direktor in lastnik in delam, recimo, največ, tudi jaz sem pol, mogoče se bo nekdo spomnil, da pa ne morem delati. Ne, jaz sem se sam odločil, da to tako imam, SP se je sam odločil, mora poznati riziko, normalno, ko smo bili mlajši, smo računali, da ne bomo bolani, če bomo imeli SP in bomo pač šli nekak skozi. Ampak, gledaj, nobena, jaz, ko sem, zdaj pa pojmo naprej, ko je bolan državni uradnik, si zlomi nogo, on je doma. Jaz, ko si zlomim nogo, jo imam v pisarni takole na mizi in delam naprej. To je ta razlika. In ko bomo to izenačil, da bom tudi jaz lahko doma, pa da bom dobil, da mi bo nekdo nadoknadil moj prihodek, pa se strinjam. In zato mi se pogovarjamo o dveh svetovih. Državni uradnik je lahko 2 meseca na bolniški, ne bo nič propadlo, papiri bodo tam na mizi stali in čakali, vse je instrukcijski rok, ni nobenih težav, jaz, če imam rok zapisati pritožbo, pa imam zlomljene obe noge, bom moral na vozičku priti za mizo in spisati pritožbo. Ker bom zamudil rok. In to je... Včasih, zato jaz pravim, ki me je prej vprašal vaš predsednik, ne? Ma za kva pa? Zakaj bi še kar ko delal, ker ne moreš spremeniti nič? Jaz sem bil na davčni leta 2006 do 2008, smo veliko spremenili, 2009 je bilo že spet isto, kot 2005. Ja, se je spremenil, ampak nekako, da če sem bil, tako sem prej rekel, jaz sem bil v Beogradu direktor davčne uprave, pred mano ni bilo ničesar, nobene elektronskega nič. Ko sem prišel, smo v 11 mesecih uvedli elektronsko poslovanje, dobil sem nagrado za 11 mesecev dela reformator leta v srpski davčni upravi. Ko sem šel, sem bil tih 5 let. Zdaj pa, ko sem naredil analizo za zadnjih 5, nisem naredil nič. Samo sedijo na tistem čovnu in čakajo. In to je vse povsod. Ker če ti priješ v državno upravo nekaj premikati, ti bodo začeli metati minice. Veste, prva 3 meseca imaš mir, potem pa začnejo hoditi ven. In tako da ne moramo, jaz pravim, ne vem, zakaj je taka, bom rekel, napad na te SP-je, vem tisti luški delavci in tako naprej. Po moje, če bi šel nekdo normalno vprašati, večina od njih ima rajši SP, kada je zaposlen. Lahko gre, kdaj hoče, lahko pride, kdaj hoče. Ne, meni se je to prevelika fama razvila in se hoče iz tega nekaj narediti. Svobodni smo. Lahko jaz samo še nekaj tukaj rečem. Da jaz recimo pač sebe pa ne bi enačila z luškimi delavci. No, pač poznamo različne vrste SP-jev. Jaz sem govoril o statusu SP-ja. Ja, in moj status SP-ja je bil res prostovoljen in tudi pač plačilo dostojno in tako naprej. Ne, med tem, kako mu je pa oni razpored delovnega časa, pa ne verjam, da oni lih sami odločajo, kdaj bodo prišli na delo, ne, kot sem lahko jaz. Tako da ne smemo pa enačiti vseh SP-jev. No. To pa absolutno jaz se ne strinjam. Jaz imam svobodo, ampak jaz sem ob 6 v službi, pa grem ob 8 zvečer. Pa imam svobodo. Pa nisem SP, sem delal, ampak tudi če bil SP, mi delal isto. Torej imamo cel kup SP-jev. Vzamo potem gradbene delavce, ki delajo po gradbiščih, delajo cel dan, celo večer, po zimi in tako naprej in tako naprej. Če govorimo o luških delavcih, sprijeli bi pravilo, noben ne more biti SP. Ampak zakaj? Zdaj, ker je nekdo delal kalkulacijo, da z SP-ji prije cenejše skozi ta zadnji, Luka Koper, potem pa gremo navzdol. Veste, to je vse tako populistično. Naj mi nekdo pokaže, če govorimo o luških, teh pristaniških delavcih, pokažite mi kalkulacijo. Zakaj jih je toliko v verigi? Kdo od tega ima zaslužke? Kdo dobija? Zamenali so vodstvo, zgodilo se ni nič. Oni morajo reči, nobeden ne more biti na SP, vsi morajo biti zaposleni. Zakaj to ne naredijo? Ne mi ne razloži, zakaj.
Torej, nekje so težave. Ena je stvar govoriti o tej piramidi, ki se strinjam z vami, da je obstajen, da to ni tako, ja, ampak o prostovoljnosti, no, pa ne moramo govoriti na enaki ravni, kot je bila pri meni, no, tako. Jaz sem imel veliko upravka s temi delavci, ki imajo razne profesionalne, pa vsi iščejo samo variantov, kaj je za mene najcenejše? Z tebe je najcenejše SP, tako kot je. Mi pa lahko uvedemo SP, pa rečemo obdavčitev, minimalni prispevki niso 300 evrov, minimalni prispevki so 1000 evrov. Pa da vidimo, koliko jih bo šlo v SP. A veste, zdaj pa ti rečeš, prvo leto plačaš 200, drugo leto 250, tretje leto pa 350. Ne, dajmo reči, kdor ima SP, 1000 evrov je osnova, ali pa ne vem, 1500 evrov, pa od tega plačujo prispevke. Mi pa vse lepo zmanjšamo dol, pa rečemo, in vsi grejo pol z minimalnimi zneski skozi. Jaz sem že leta 2007 predlagal, ki je bilo to govora, da vsi lastniki podjetij imajo tisti najnižji razred za plačilo prispevkov. Jaz sem že leta 2007 predlagal, sprejmemo pravilo, SP-ji in direktori podjetij minimalno plača 1000 evrov bruto. Čisto enostavna zadeva. Ampak ne, tisti, ki morajo to sprejeti, začnejo kalkulirati. Ha, jaz imam pa sorodnika, pa imam tega, pa onga. Kaj jaz vidim, da kdo nasprotuje nekemu zakonu. Samo pravim, preverite, koga ima zadej. Za koga to dela. Tako da, ni. Vi imate v Novi Sloveniji logične zakone, predlagate jih, dobrim, za dobrobit gospodarstva in tako, ampak z njimi ne boste prišli skozi. Ker imate premehno volilno bazo, premalo ljudi, ki vas podprli, premalo poslancev in tako naprej in In žal populizem gre, ne? Mogoče bi odprli še malinko z diskusijo. Ima iz publike še kdo? Me zanima, kako je to zunaj urejeno, kot je v Avstriji, ne? SP ali zaposlen, verjetno. Jaz sem dal samo eno primerjavo. Govorijo, v Avstriji je pa vse urejeno, tam pa nihče ne golfa. Pejte malo po gostilne, pa povedite, kakje račune dobite. Samo o tem ne govorijo toliko. Pa imajo veliko davčnih zavezancev, pa imajo, na Dunaju imate sedeže multinacionalk. Zakaj mi nimamo v Sloveniji sedeže multinacionalk? Zato, ker nismo znali urediti obdavčitve. Ne? Ker smo plače obdavčili zelo visoko, ker nismo dali stimulaciji. Veste, jaz, ker sem poslušal, da ena multinacionalka svoj sedež preselila iz Ljubljane v Bukureštu, mi je bilo slabo. Zato so... Jaz pač malo več potujem, gremo okrog, pa se pogovarjam, pa slišim vse te zadeve. Ne? Tako da, ampak mi vzajemo nekaj iz te države, nekaj iz te, nekaj iz one, nekaj iz tiste, sebi malo pobrali, na koncu pa ni. Hvala lepa, Franc Leskovec. Jaz sem pa pri sebi že vprašanje, zdaj je pa priložnost, da tole vprašam tukaj gospoda. Drugi pokojninski steber, kdo tja notri vplačuje, jaz prav nikogar ne poznam, pa da je tu prostovoljno dela. Od kje je to? Pa vem pa, da se govori v poročilih, rečejo, ja, imamo drugi pokojninski steber. Ja. Ne vem jaz, kaj je to. Čist Hvala. Konkretno, no, lahko povemo, so tudi podatki, da gač na ministrstvu javno objavljeni, čisto čez palc, v drugem pokojninskem stebru je vključenih približno 50% vseh zaposlenih v Sloveniji, Od tega je približno 130 tisoč neaktivnih polic, se pravi, da niso imeli uplačene premije v preteklem letu, tako da pridemo na tem enih 35% zaposlenih v Sloveniji je vključenih, to je vključno za javnimi uslužbenci, v drugi pokojninski steber. Ja, lahko vam pa konkretno povem, da večina oziroma kar dobrenšen del, si upam reči, 3/4 velikih slovenskih podjetij, ima svoje zaposlene vključene v pokojninske načrte in jim plačuje premije, od tega velik del naši pokojninski družbi vsak mesec. Tako da, kar se tiče velikih slovenskih podjetij, je 3/4 polovice zagotovo zaposlenih vključenih v to, vsi večji sistemi imajo to že od leta 2001 glavnina, malo je pa tega seveda pri SP-jih, majhnih podjetjih, privatnikih, če te se temu tako izrazimo, pa tam do srednjih podjetij. Ampak ja, velika podjetja v Sloveniji imajo to za svoje zaposlene, na letno se vplača okoli 140 milijonov evrov premije in to večina, velika večina iz strani delodajalcev. Se pravi, zelo malo je tega, da sami ljudje plačujejo, teh je samo 3%, 97% te premije, ki sem povedal, je iz strani podjetij. Se pravi, 140 milijonov letno vplačajo slovenska in tuja podjetja za zaposlene. No. Imate podatek, koliko je od teh 140 milijonov iz javnega sektorja?
zelo malo, ker so jim znižali. To je podatek za leto 2016, kjer so imeli skoraj minimalne, ne? Tako da vsej čez 100 tisoč je privatnih, 100 milijonov, pardon, je privatnih. No. Osebno vem, pač pri naši družbi ogromno velikih podjetij to plačuje, ker za tuja podjetja to sploh ni nič nenavadnega. Ne? Tuja podjetja imajo standard, ne vem, po celem svetu to plačujemo za zaposlene in plačujemo tudi v Sloveniji. Mi smo se na začetku bali, zdaj, ko bojo tuje firme prevzemale slovenske, bojo prvo to ukinili. Ma obratno se je zgodil. Tega nimamo, vedemo, ker hočemo imeti primerljivo, pač po celi Evropi ali pa svetu, to, ko plačujemo mu v Angliji, kakšna bi celo čez olajšavo v Sloveniji plačvala, ne? 5,8%, kakšna bi plačvala 8%. Imamo tudi podjetja, ki plačujejo čez olajšavo in obrutijo vse, za ceno tega, da imajo enake. Ne? Tako da, kar se velikih podjetij tiče, je kar velik del zaposlenih vključenih, slabo je pa za majhna, srednja, pa mala podjetja, predvsem SP, ker nimajo tudi neke olajšave, ne? Da rečemo iz tega. Ne? Tako da ja, kar se tega tiče ja, in kot sem rekel prej, približno 2,2 milijarde evrov je sredstev, zbranih skupaj, okoli 20 tisoč upokojencev pa dobiva rento vsak mesec iz drugega stebra. S tem, da moramo poštevati, da je zakonodaja nažalost dopuščala možnost dviga po 10 letih in takrat je bilo približno milijardo evrov sredstev izplačanih iz sistema, tako da je nekako prvih 10 let, lahko rečemo, bilo izgubljenih, sicer država je takrat veliko dohodnine pobrala, ne, od teh dvigov, dodatne pokojnine pa zdaj ljudje nimajo toliko. Ampak, ja, no, je do tam 40%, 35% realno vključenih. Kar izvolite vprašanje. Ivan Robnik. Bože, kar enih 10 let, ko sem sodeloval na Vrhovnem sodišču v Senatu, ko smo nekako trasirali neka stališča, kdaj neko razmerje prejde v delovno razmerje. Šlo je za stewardeso, ki je, mislim, da okrog 15 let delala preko študentske napotnice. Ko je vse možnosti izkoristila pri dobivanju študentskih napotnic, firma pa je še naprej pogojevala nadaljevanje dela na tej podlagi, dejansko je bila povključena v sistem dela stewardes, ki so bile redne zaposlene, sicer smo mi rekli, ja, seveda, to je pa delovno razmerje. Daleč mi ni prišlo na misel, da bi šla zadeva tako daleč, kot smo danes. Ne? Nekaj let nazaj sem na nekem zelo širokem skupu pravnikov, pravnih strokovnjakov, večina sodnikov, delovnih sodišč, postavil vprašanje, ali vendarle ne bi morali upoštevati volje obeh strani. A ne? In moram reči, da sem ostal v menda edini, ki sem si takšno vprašanje sploh upal zastaviti. Pred nedavnim mi je kolegica vedela povedati, da je kot svetovalka v eni od teh farmacevtskih firm naših naletela na problem, oziroma ima firma problem, ker inšpekcija zahteva, da njihove štipendiste, ki preko študentskih napotnic seveda delajo po potrebi tudi v delajo preko študentske napotnice, zahteva inšpekcija, da to spremenijo v delovno razmerje. Mislim, da grejo zadeve res že v absurd. Do teh sprememb inšpekcijske zakonodaje je bilo edino pristojno za ugotavljanje delovnega razmerja na nekih dejanskih podlagah, a ne sodišče. Ob sedanjem stanju mislim, da je nesprejemljivo širiti te kompetence ugotavljanja delovno razmerje na dejanske podlage na inšpekcije. Kakor slišim, sedaj tudi ne samo delovna inšpekcija, ampak tudi finančna inšpekcija naj bi imela te pristojnosti. Tako da, ne vem, tudi v politiki, dobro, bi bilo treba ta trend v zakonodaji vsaj ustavljati. No. V bistvu imamo dva statusa. Eden je ekonomsko odvisne osebe, samo en
skromen člen je v zakonu o teh osebah. In tu je ta meja 80%. Ne vem, odkot sedaj inšpekcija to mejo uporablja za priznavanje delovnega razmerja. Ta meja ni bila namenjena ugotavljanje delovnega razmerja, ampak ugotavljanje neke minimalne zaščite posameznikom, ki delajo po pogodbi, ob odpovedi pogodbe, ob nekih minimalnih plačilih, a ne? In to samo tisti posamezniki, ki seveda delajo samo za enega izvajalca, oziroma 80% samo za enega. In so seveda samo zaposleni, nimajo zaposlenih oseb. Ne? No, to je moje videnje oziroma moje izkušnje pač v zvezi s to problematiko. Hvala. Hvala lepa, gospod Rubnik. Ko ste vprašali, odkud inšpekcije, veste, ti, ko moraš pobrati davk, potem tuhtaš, kje bi ga najdel. In potem najdeš v zakonu 80%. Aha, 80%, če dela več kot za enega, bomo mišli to kontrolirati, vse račune bomo vrgali ven, tisti neto bomo spremljali v bruto in imaš odločbe izdane. Vse čisto enostavno. Vse tako vse poteka. Jaz se velikrat prerekam za davčno, oziroma finančno upravo, da rečem, vi morate to prepustiti sodišču, da sodišče ugotovi, ali je neko delovno razmerje, ali je neka kakšna druga zadeva, ne govorim samo o delovnem razmerju. Tudi o tem imamo primere, vi imate DOO, vam ga blokirajo, naredite nov DOO. Oni pravijo spregled pravne osebnosti, isti posel, vse isto in to en inšpektor odloči. In vam ves dolg prenese na nov DOO. Jaz pravim, ne, to bi moralo sodišče ugotoviti, ali se mi je se res se izognil, pa kaj je bilo, pa tako naprej. Tako da, inšpektori imajo veliko moč, lahko ti izda odločbo za 1 milijon evrov, za 2 milijona, za 500 tisoč, ni problema, tako da to je. Ampak s tem se nimaš s kom pogovarjati v Sloveniji, zaradi tega pač enostavno pišeš pritožbe in se s tem ne obremenjuješ. Ne? Ker ni, torej ti v Sloveniji nimaš osebe, s katero bi se lahko pogovoril, da bi se nekaj delalo normalno. Tega ni. In to smo se sprijaznili. Piše v odločbo, gre potem na pritožbeni inštanci, tako kot je rekel inšpektor, ko gre zadeva upravni spor na upravno sodišče, tako kot je rekel inšpektor, dostop do vrhovnega sodišča je omejen, pa še takrat, ko vidiš, tako kot je odločil upravno sodišče, pa sploh ne bomo se v dejansko in materialno stanje niti spuščali. To je pa problem, ker noben ne sodi po materialni resnici, ko bi mogel izvajati dokaze, ki jih predlagaš, ampak gre vse po liniji najmanjšega odpora. Jaz mislim pa, da odgovor na vse to, kar danes govorimo, je bolj stanje duha, ki se vleče še iz 80-ih let in nazaj, v bistvu ta kolektivistična zavest, ne da sam sebe vprašaš, kaj bom delal, da bo nekdo čutil potrebo po mojem delu, da me bo plačal, da bom koristen, da bom konc dneva bil za to zadovoljen, temveč kam se bom priklopil, da bom nekaj dobil. Mislim, da je to predvsem, bi rekel, vzgoja v narodu, ker te pobude ni. Jaz recimo delam v Ljubljani, izhajam iz občine, rečemo Kočevje, ali pa recimo je primeren z občino Ribnico in gledaš, kakšna je zavest razlika v obnašanju in v ljudeh. V Ribnici je te samostojne pobude mnogo, mnogo več, pri nas so ljudje navajeni samo, kam se bo priklopil. Govori se sicer o novih investicijah v mojem kraju, o novih tovarnah, mislim pa, da bojo tle še drugi problemi, katere pa ne bi načenil. Hvala lepa, še kakšno vprašanje? Če ni vprašanj, pa bi prosil goste, da nekako pripeljamo to diskusijo k koncu in da mogoče podamo neke zaključke, se pravi, kaj so tisti predlogi, kje je karkoli za storiti v zvezi s tem vprašanjem? Ne, jaz bi samo povedal, mislim, čist kratko, ljudem pustiti svobodo, torej izbiro, da se izbirajo, v kakšni obliki bodo delali in kako bodo delali, in pa da državna uprava spoštuje zakone, ki so sprejeti, ne pa da jih zlorablja in prilagaja, bom rekel, zakonodajo svojim odločitvam in potem izreka tudi odločbe, mandatne kazne. Mene zelo moti, da zavezanec ali pa tisti, ki ima SP, naredi neko majhno napako, je kaznovan za 2000, 3000, 4000. Mi imamo pa primere, ko se sprejmejo neustavni zakoni, ko se ve, da so neustavni zakoni, in potem, ko to pade na ustavnem sodišču, nihče za to ne ogovarja. Jaz sem v reviji denar ne vem kolikrat pisal, da če vemo, da je Kramarjev zakon padel, zato ker je Pahorjeva vlada narobe sprejela zakon zavestno za 9 mesecev nazaj,
Vemo, kdo mora te obresti plačati. Vlada, ki je predlagala zakon, parlament oziroma poslanci, ki so izglasovali ta zakon in zadeva zaključena. Ne pa, da gre to vse iz proračuna, potem pa zmanjka v proračunu, potem pa pejmo spet na teren, bomo spet nekomu pobrali. To je, ko bomo to sprejeli, bodo roke se dosti težje dvigale kot pa. In potem gremo, jaz sem v mojem času, 30 let, mislim, da doživel 4 ali 5 zakonov za retroaktivno veljavo, ki jih je ustavno sodišče razveljavilo. Kot da se iz tega nič ne naučimo. Zmer pa plača proračun, nikoli tisti, ki je odločil. Torej, osebna odgovornost državnih uradnikov, poslancev, vseh tistih, ki sprejmejo zakonodaj, zavestno. Hvala. Menim, da smo po vseh letih prišli do točke, ko lahko razumemo, da po politični poti bo zelo težko priti do sprememb, ali pa vsaj ne v bližnji prihodnosti, mora pa teren spremeniti svoje mnenje oziroma teren mora razumeti, kaj se dejansko dogaja. Ko govorimo o terenu, govorimo o podjetnikih. Nikoli se vam nam ne bi smelo več zgoditi, da podjetniki šele potem, ko so skuhane žabe, razumejo, da so skuhane. Zato bi jaz položil premislek, če mi dovolite gospodarskemu klubu, da poskuša doseči čim večji del podjetniškega terena, jim čim več nagovoriti in jim pokazati, kaj je dejansko pomembna stvar v slovenski ekonomiji. Ravno tako kot Mati Nova Slovenija nagovarja politični teren, mislim, da je treba jeti ven iz naših debatnih okvirjev, ker mi se vsem ustrinjamo, nam je vse jasno, že dolgo časa vemo, kje smo in kam hočemo, moramo pa nujno nagovoriti podjetnike in jim nujno povedati, da če bojo še molčali, se bojo zbudili enkrat v resnem pogromu, ki bo bistveno močnejši kot to, kar se je zgodilo za novo vlado. Hvala. Jaz mislim, da je najbolj pomembna stvar, o kateri se vsi dan strinjamo tukaj, to, da je treba dovoliti posamezniku, da prevzame sam odgovornost za sebe, za svoje delo in tudi rizike, ki spadajo s svojo odločitvijo. Obenem pa mogoče ne smemo pozabiti tudi tistih najšibkejših, o katerih danes nismo nič govorili, ker jaz vseeno mislim, da obstaja nek delež v tem prekarijatu tudi neke prikrite brezposelnosti v Sloveniji, ki ni takšna, po moje, zdaj, kot kažejo številke, ampak je višja, ker pač te ljudje imajo neke SP in potem delajo 2 tedna in potem spet čez 3 mesece, 2 tedna, to ni nič, ne, to ni dostojno življenje in to je pač tist drug del. Jaz sem sama izbrala svojo pot in pač moja pot ni taka, ne. Je pa tudi tista druga stran, ne. Oboje skupaj pa je možno rešiti samo z nekim sistemsko ureditvijo, no. Ne sem pač tega SP-ja, ampak z ureditvijo delovne zakonodaje, v kateri nismo toliko, je zdaj gospod dobro to nagovoril na koncu, no, nas spomnil, da je pač treba urediti bolj fleksibilno delovno zakonodajo. Potem se bodo pa stvari bolj postavile hitre na svoje mesto, mislim. Hvala. Mogoče bi jaz samo dodal, da ima finančno-davčna zakonodaja oziroma usmeritev velik vpliv na življenje vseh od nas, ne? Ker nekako s tem diktiramo, kakšna delovna mesta bomo imeli v Sloveniji in se moramo nekako odločiti, ali želimo biti pač dežela minimalnih plač, ali želimo imeti delovna mesta z višjo dodano vrednostjo, ki so tudi više plačana in da s tem ni nič narobe in da si sleherni zaposlen, pač mora želeti, da bo čim več njihovih delovnih mest visoko plačanih. A ne? Tako da bomo imeli v Sloveniji razvojne centre oziroma lakirnice. A ne? Verjetno pač jaz bi raje želel delati v razvojnem centru kot v lakirnici in verjetno vsak zaposlen. A ne? Zdaj s pravo davčno politiko oziroma tudi z enimi predlogi, ki so bili danes omenjeni, lahko gremo v tej smeri, a ne? V kontra bomo pa pač bo to ostalo. A ne? In da pač podjetja mednarodna velika so prilagodljiva, bodo šla tam, kjer bo pač ugodneje in pač zdaj vemo, da smo na obdobju neke rasti, ki pa se tudi bo enkrat spremenilo in zdaj je čas za te spremembe izvesti, ne? V dobrih časih.
Hvala lepa, cenjeno občinstvo, dragi gosti, hvala lepa za današnje sodelovanje na tem dogodku in seveda, da ne bomo kar tako zaključili, vas vabim, da naredimo še malenkost networkinga od zunaj. Nas čaka prigrizek in pa mogoče kozaček dobrega. Hvala lepa vsem.